Dobrodošli v podkastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijemo nove dimenzije vodenja, njihove talente in recepte za uspeh. Z menoj je danes en zelo, zelo izjemen posameznik. Lepo pozdravljen, Branko. Lep pozdrav, Mark. Zdaj, preden se podava, bi te jaz rad predstavil našim poslušalcem, ker imaš res zelo, zelo izjemen CV, ogromen izkušen in danes bo tema tekla zelo veliko o voditeljstvu, o vodji prihodnosti, o coachingu tudi. Tako da, dejva se kar podati v tvoj življenjepis. Se pravi, ti si direktor podjetja Družba za odličnost d.o.o., si lastnik blagovne znamke BMC International, pa mednarodni poslovni trener in coach. Si eden najbolj izkušenih in prepoznavnih poslovnih trenerjev, coachev in svetovalcev v Sloveniji, kot tudi v tujini. V tem svetu si že več kot 25 let, kar je res impresivno in pol, ker bova šla zdajle malo na podjetje, s katerimi si delal in kaj si vse razvil. Mislim, da se bo ogromno našim poslušalcem prižgala neka rdeča lučka in bojo začeli še bolj poslušati. V letu 2020 si se tudi ti kot večina izjemnih posameznikov transformiral in si se specializiral za področje online izobraževanj in pa video treningov, tako da zdaj imaš v bistvu priložnost, da še več ekip, več posameznikov, več vodij dosežeš. V letu 2003 in 2005 si prejel tudi globalni certifikat odličnosti v izobraževanju, to nam boš pa tudi malo več povedal. Uvrščen si bil med top predavatelje v Sloveniji leta 2006, 2007, 2008, potem 2009 in pa tudi 2010, tako da čestitam. Izobraževal si vodstvene in prodajne ekipe v najboljših podjetjih na svetu. Zdaj, če gledava Krapovič, Bristol Myers Squibb, Volkswagen, Renault, Fiat, Honda, Mazda, McDonald's, IBM, Novartis, Lek. Izvajal si vodstvene treninge in postavitve sistemov vodenja za številna ogledna slovenska podjetja. Tukaj moram res reči kapo dol, jaz sem navdušen, koliko izjemnih podjetij si imel, od BHS-a, Skaze, Telemaha, Mika Celje, Mikrografije do skupine Pivovarne Laško, Zavarovalnice Triglav, Zavarovalnice Sava in pa ogromen še ostalih. Delal si tudi za prestižno hotelsko verigo na Hrvaškem, Valmar Hotels and Resorts, kjer si postavil celoten razvojni program Leadership Akademije, tako da to se bo pol absolutno dotaknila. Delaš pa tudi športniki in zdaj imaš eno mlado damo, ki je ena najbolj perspektivnih slovenskih teniških igralk, Petja Drame, in je pri 15 letih že uvrščena med 100 najboljših igralk v Evropi. Tako da to mi boš tudi pol malo več povedal. Zdaj, tvoje najmočnejše izobraževalno-motivacijski programi so poslanstvo sodobnega vodje, vodja kot trener in coach, kako zmagati v krizi, to je čist nov program. Zdaj pa tudi zaključuješ knjigo Revolucija vodenja, ki zajema vse te tvoje izjemne izkušnje in pa zgodbe, ki bo izšla februarja. Tako da, wow, noro. Zdaj, preden začneva, bi jaz reče prebral eno tvojo misel ali pa vodilo, ki se je mene zelo dotaknila in res zelo, zelo impresivna. In sicer praviš, posel mojega življenja je mešanica strasti, ki jo delim z drugimi. Zdrave pameti, ki mi omogoča, da se mi ne zmeša v sodobnem svetu, in otroške radovednosti, da ostajem v poslu kreativen. Tako da, wow. Super. Zdaj pa peva kar malo pokukati v tvoje izjemne možgane pa izkušnje. Tako da, moje prvo vprašanje je zmeri, Branko, če bi bila midva sošolca, kakšen si bil v gimnaziji? Si bil že takrat radoveden, otroško radoveden pa zvedal? Ja, Mark, najprej hvala lepa za tole predstavite, sveš kako pravijo, ne? Kdaj si najbliže perfekciji? Takrat, ko pišeš svoj CV. Tako da, zdaj, tole opisal, ne? Definitivno se lahko strinjam. Jaz bi ti skoraj lahko prepustil, Mark, kdaj še več pove o meni. Prav fajn mi je bilo poslušati vse to, kak si naštel, ne? Ampak tako, ko človek vse to sliši, se res potem malo zamisliš in nekako, veš, včasih se premalo ustavimo, da bi sploh dojeli, kaj vse smo v življenju uspeli, ker se nam zdijo določene stvari samoumevne. Zdaj, odgovor na tvoje vprašanje pa, če bi me kdo vprašal ali pa rekel v gimnaziji, kaj bom počel čez 15-20 let, bi mu rekel, a bejšno, mislim, kaj takega recimo nisem. Ne, moče pogledam, je res, da je mene v tretjem letniku gimnazije je mene v bistvu zaznamovala, takrat je bil predmet seminar politična ekonomija, takrat me je ta vsebina zaznamovala, nekako me je pritegnil in tam sem začel potem nekako
razmišljati in se razvijati v tej smeri. Ampak prvi, drugi letni gimnazije, če bila mi dva sošolca, dostkrat bi bila na biljardo, pa tudi na piro, pa ne že zjutraj, bolj kasneje, pol ne. Vsega tudi ne morem povedati, vseeno se to snema. Ampak tako, ja, radoveden, ja. Tist, kar me je zanimalo, tist sem, bom rekel, se kar potrudo, ampak moja preč, da sem se prve dve, tri leta v gimnaziji kar iskal. Imel sem tole štipendijo za nadarjene, mi smo se malo šali, pa smo rekli za udarjene. Ampak tako, da sem mogel neke kriterije, sem mogel izpolniti, da sem lahko upravičil to štipendijo, ki sem dobival. No, potem sem po tretjem, četrtem letniku odkril tole neko veselje do ekonomije. Mene je pritegnila dinamičnost mladih podjetij, predvsem Italija. Imel sem zelo dobrega učitelja, profesora takrat Maxa Sagaja, ki me je res navdušil. In potem sem ga začel pisati malo neke seminarske naloge. Začel sem brati revijo Manager. Pri 18 letih, pazi, sem začel brati revijo Manager, ki je res. In takrat je bil članek, doktorja Možine, ki je tudi izredno velika eminenca na področju managementa v Sloveniji in veliko naredil, veliko dosegel in doštudiral. In je napisal takrat en članek, kjer je primeril dinamizem podjetij, oziroma način vodenja v Evropi, na Japonskem pa v Ameriki. Mark, mene je ta članek navdušil in takrat sem noter zasledil eno besedo, ki jo še danes, in pazi, to je zdaj, koliko je od tega, 29 let kasneje, skoraj 30 let kasneje, ne? Gledamo, da se še vedno tega v Sloveniji premalo poslužujemo. In veš, katera beseda je bila to? Beseda autagari. Zdaj, zelo vesel sem, ker je moja kolegica Sonja Klopčič tudi napisala knjigo, zelo fajn knjigo na temo voditeljstva in tam noter tudi se tega dotika, ne? In res sem rekel, ta autagari pomeni žanji rižev polje, ko je še zeleno. In tam me je bilo fascinantno, da so študentje na fakulteti, ki so jo profesori identificirali kot perspektivne, so posredovali informacije podjetjem in ta podjetja so te študente povabila na večerjo, a si predstavljaš, super, povabila na večerjo predsednik Sonja in ti prideš na limuzina, pride po tebe. Ne? Seveda ti povedo, da se malo zrihtaš, ne? Ker te pelje v eno fino restauracijo. Tam te pričaka pet možakarjev, ki so odgovorni voditelji oziroma liderji podjetja, se priklonijo, vse veš, kako je na Japonskem ta tradicija, ne? Potem pa ti preživiš uro, dve z njimi, ko so oni s tabo pogovarjajo, kako ti razmišljaš o svoji karieri, kako gledaš na podjetje in tako naprej. Mislim, fantastično, ne? Mislim, to je, ja, res je bil, meni je bil wow in takrat sem jaz nekako rekel, ej, to pa mene zanima, jaz bi na področju vodenja bi pa res rad spoznal, kako je biti, ja, veš, tist, ki resni dela ali pa premika, kako bom pa rekel, čisto enostavno, mogoče premika meje realnosti ali pa meje prihodnosti. Ne? In za me vodenje res pomeni eno tako poslanstvo. No. Zdaj, glede na to... Na vprašanje, če bi bil z mano v gimnaziji, prve dva letnika bi se imela fajn, v tretjem bi se pa malo začel že odtujevati. No. Ful dobro. Zdaj, glede na to, da si bil res z izjemnimi korporacijami in se postavil ogromen različnih programov, pa da si zelo zaposlen, tudi zdaj prepravljaš knjigo, ogromen nekih video, webinarjev, daješ vam zanimivih informacij. Me zanima, a imaš ti kakšno posebno rutino? A si ti v nedeljo prepravljaš plan za cel teden? Kako tvoj dan poteka? Tipičen dan, recimo. Ja, gledaj, sem zagovornik učinkovitosti, ker dejansko to tudi dosti delim za vodje, ki največkrat recimo kar pojamrajo, če lahko rečem, je to, da jim zmanjkuje časa za vodenje. Pa se potem pogovarjamo, pa rečem, lejte, jaz bi rekel takole, kaj če bi si vzeli vsak dan pol ure za vodenje in potem se drži za glavo, joj, pa ne morem, pa Branko, pa veš, koliko imam časa, pa rečem, samo malo. Mi smo zdaj in recimo, da imamo trening, kot imamo v živo dva dni, se ko vi ste se zdaj uspeli organizirati dva dni v celem tednu, dva dni vas ne bo, pa mi rečete, da se morate vzeti pol ure na dan. To ne morem sprejeti, da je res. Torej, vse se samo kaj, če se hoče, se da, drži. Ja. No in potem seveda zdaj rečem takole, moja rutina je nastavljena tako, tedenski plan je, bom rekel, alfa in omega, jaz si za cel teden naredim naprej, ponavadi ali v nedeljo zvečer še raje, pa v ponedeljek zjutraj, tam nekje med 6 pa 7 uro. In potem seveda si napišem ključne stvari, imam tri področja, prvo področje, kaj je tekoče stvari za firmo, torej za BMC ekipo, potem seveda so izobraževanja, treningi, delavnice, ki so posebej, potem pa so seveda še takovani povezave, torej mreža, connections, torej tiste, na katerih delaš in neguješ. Tako za cel teden, potem pa vedno to delam pisno, jaz osebno nisem toliko zagovoren teh elektronskih stvari, čeprav imam tale Google pa vse te koledarje, imam že zaradi usklajenosti z ostalimi ekipami in sodelavci, ampak jaz še vedno imam, le, jaz imam to vse napisano, le, ti bom pokazal, le, imam še rekle noter, si pišem tudi vse ideje za vodenje, le, res pišem, jaz sem zagovoren, veš kaj je fajn,
fajn je, kako ti zapišeš. To sem se pa naučil, ker sem recimo mečkaj študiral tudi te, kako bom rekel, možganologijo, no, ta, to področje. Jaz sem pač nekako zagovornik tega, da vemo, da nam ogromne energije dan pobere in aktivnosti. In rabiš malo tega, jaz rečem, dopamina, ne, ta zmagovalni hormon. In vedno, ko prečrtam kako stvar, in fajn je, ko imaš napisano, ne, prečrtaš, prečrtaš karkoli, veš, in dobiš malo tistega dopamina, ne, in automatsko se majčkan regeneriraš in pazi, če to delaš nekajkrat na dan, ti dejansko nikoli ne zmanjka energije, čeprav iskreno povedano neko, cel teden res daš vse od sebe, je kar potem zame, da v petek ob 18. uri nekako tudi zaključim z maili, in do ponedeljka zjutraj do 7. ure, pa do 6. 7. ure nisem niti na mele dosegljiv. Sem imel kar malo težav ljudi, ki so se na to morali navaditi, ampak enostavno sem rekel, tako je. Če delam pošteno cel teden, pa ne 40, ampak več ur, potem si zaslužim, da za vikend res odklopim, da se regeneriram, da sem z družino, ne nazadnje imam kar 5 otrok in verjemi, da tudi oni si želijo del mene. In mislim, da je skrivnost vseh nas v poslu v tem, da nekako vemo, kaj je naša prioriteta, da znamo na stran dati stvari, ki niso prioriteta, včasih reči tudi ne, žal, ne moš biti vsem vse. Ja. Je pa fajn občutek, veš, ko tisto res veš, da si dan izkoristil, ker zadnjič sem eno predavanje ravno gledal tudi na TED Talku, ne, ko je en tip naredil eno fantastično zadevo, dal je gor naše življenje na enem slajdu v tednih. Ne? V tednih, a veš. In je rekel, to je zdaj 190 let. Pazi, to je 4500 tednov. In to je bilo na enem, to so bili kvadratke, in jaz sem rekel, to je vaše življenje. In potem sem jaz naredil še korak naprej, sem rekel, ok, jaz sem zdaj 46, da vidim, koliko je to, in sem tiste dal rdečo, ne. Ti povem, da sem se kar malo zaskrbil, sem rekel, če bom 90 doživel. Ampak ko vidiš, da je ni več toliko ostalo, si misliš, presneto, ne, vsak kvadratek šteje, in ti iskreno povem, da sem dobil kar malo več še spodbude, da še bolje izkoristim čas, ki ga imam na voljo, no. Ful, dobro, hvala. Deva se res dotaknem, če imamo teh večjih korporacij, da me zanima, delo si za Krapovičem, s Volkswagenom, Renaultom, Honda, Mazda, McDonald'som, IBM-om, Novartisem, pa še mnogimi drugimi. Kako pa zgleda, recimo, sploh, kaj ti prideš v eno podjetje? Kaj je prvi korak, ga narediš? Kako zgleda tak nek proces, recimo, transformacije, pa da ti dejansko nadgradiš znanje, vodi, pa dvigneš raven? Kako? Dej nam malo piš, prosim. Glej, ključno je seveda, da na začetku, ko se spoznamo, ponavadi zdaj seveda glede na to, da imam že nekaj kilometrin, ljudje nekaj že vejo, nekaj so že slišali, vesel sem za vse, ki me tudi priporočijo na podlagi dobrih izkušenj, ki so imeli z mano ali pa z mojo ekipo. Ampak ključno je na začetku, da skeniramo, kaj so pričakovanja, kaj dejansko želijo, kaj so že naredili. A veš, najprej treba imeti eno tako realno sliko, ker ti iskreno povem, eni imajo zelo dobra izkušnja iz preteklosti, z recimo s kakšnim vodstvenim izobraževanjem, eni tudi žal ne. Pa nisem zaradi tega nič vesel, te iskreno povem, ker bolj sem vesel, če ima nekdo dobre izkušnje, ker potem je za nas, ko smo predstavniki panoge, tudi en dober imidž, kaj ne da. Če so pa imeli kako slabšo izkušnjo, pa rečem, lejte, se zgodi, saj vi niste tega želeli, ne? Vi ste iskali dobro izkušnjo, ampak mogoče je pravno to pripravilo tega, da se tudi mi zdaj pogovarjamo, pa bomo seveda kaj vplivali na to, na kar lahko, in to je na prihodnost. Tako da je vedno tudi malo pomirim, ne? Za nazaj, ampak pomembno je predvsem, da točno vejo, kje so in kaj želijo, ne? Ker dostikrat pričakujejo, te iskreno povem, nemogoče, ne? Se je tudi že zgodilo, da sem nekaj sestanko rekel, gledajte, vse je res, da znam veliko, ampak to je veš kot tista šala, čudežo pa res ne moramo delati. Ne? Če bi nekdo rad napredek ljudi, recimo v dveh dneh, bi rad osvojil kompletno področje leadershipa, sem rekel, gledajte, če bi to zmogel, bi vam res mogel veliko več zaračunati, kot vam zaračunam. Ne? Pa tudi težko, to ni kot koncentracij juhice zmešaš, ne? Noten v vodo in potem je to pripravljati nared, ne? Je treba kar juho počasi kuhati, da priješ do koncentrata. Ne? Ravno obratne procese. Če želimo, da vodje postanejo premišljeni, preudarni, odločni, samozavestni ali pa še bolj iznajdljivi v recimo tudi negotovi časi, kot je zdaj, zaradi te pandemije, ne? Potem morajo imeti kar neko kilometrino in seveda tudi na treningih, ko se pripravljamo, ne? Moramo biti zelo, zelo jasni pri tem, kje smo in kaj želimo. Potem pa na podlagi tega, ne, se pripravi vsebina. Zdaj, postopek pripravi vsebine je zelo enostaven. Ne. Tega sem se jaz naučil že zelo zgodaj, ker sem tudi učil na fakulteti v Mariboru. Najprej se jaz naredi miselni vzorec, ne, na podlagi miselnega vzorca, kjer recimo razdelaš v, bom rekel, kaj je seveda ključni namen želimo doseči, potem je seveda prvi del, drugi del, tretji del, kako bodo udeleženci prišli do teh učinkov, ki želiš. Potem seveda dodaš vaje, igre, primere, delavnice, ki to najbolje ponazorijo. Vedno je seveda pomembno, da imajo tudi dovolj časa, da lahko zadeve reflektirajo, da malo se pogovorijo o tem, da začutijo, veš, ker igre, ki jih imam, jaz sem razvil kar nekaj iger, preko 30 iger za vodenje sem razvil, torej to ni copy-paste po licenci, ampak sem prav razvijal, nekaj sem videl
seveda navdih od drugih, pa sem potem seveda se tudi dogovoril, da so mi odstopili pravice ali pa smo se zmenili za kak delež ali pa smo enostavno odkupili določen del pravic, kot se spodobi. Ampak veš, te igre je zelo pomembno, da se ljudje ne igrajo zaradi igre, ampak da potem vprašaš, kaj pa je bil namen, kaj ste doživeli, kaj ste začutili, kako boste to prinesli naprej. Tako da so vedno med več modulnimi temi akademijami, so domače naloge, ki jim jaz rečem tako domače naloge, ampak so, jaz bom rekel, trenutki, kjer ti lahko začutiš, da si naredil nek napredek, torej prej in pa zdaj. Ti bom pa iskreno povedal, da ena od ključnih stvari, ki vodje potrebujejo, da lahko napreduje pogum. Zakaj? Ker dostkrat probaš stvari, ki nikoli prej niso. Jaz se tega zavedam. Meni je lažje, ker sem že toliko stvari dal skozi in če mene nekdo postavi neko vodstveno situacijo, jaz se rešim bistveno lažje in enostavne in potem me sprašujo, jaz pa ne bom znal to tako povedati, kot znaš ti Branko, recimo. Ne? Rečem, ja, ampak on ne pričakuje Brankota, on pričakuje tebe, dragi vodja. On pozna, kako ti funkcioniraš, kako komuniciraš. Milo bo ja. Zdaj samo natrenirala strukturo, ki ti bo pomagala, da boš na svoj način zadeve izpeljal veliko bolje in ti povem, da sem zelo vesel, ko potem ljudje probajo nekaj sami, ne? da napredujejo, da doživijo tisto škoda, nisem tega znal že prej, pa dostkrat rečem, mogoče pa prej nisi bil še pripravljen. In zdaj pravi trenutek, da vsrkaš znanje, se veš v našem poslu eno pravilo, ko je učenec pripravljen, se učitelj pojavi. In sem tudi že imel primer, recimo, ko je nekdo od vodi ali pa vodstvo rekel, glejte, naše ljudi izobrazite, nas pa pustite pri miru. In sem rekel, glejte, to pa žal ne bo šlo. Ker če vi niste, sem rekel, glejte pravilno, jaz bom vaše ljudi natreniral, pa jaz in moja ekipa, in vaše ljudje bodo imeli dejansko nekaj drugih več znanja kot vi. Pa se to dejansko pomeni, kako se boste vi počutili. Nič kaj dobro. Tako da, če vi želite, da napreduje vaše ljudje, vi pa ne, potem žal to ne bo šlo, ker boste slej, ko prej prišli v neko neprijetno ali pa konfliktno situacijo in ne, mislim, da se nekdo, ki tako razmišlja, ne bo ravno dobro počutil, če bo nekdo v njegovi vodi imel celo več znanja. Pazi, govoriva o načinu in pristopu, kot ga včasih recimo vidim in spoznam. Ne. Pa nič narobe. Ampak potem nekako smo se tudi že zgodilo, da se nismo sporazumeli, pa se rekli, da ne moramo potem pa nič. Pri nekateri pa smo potem dosegli to, da so tudi sami vključili sebe v to vsebino, v ta proces rasti in je seveda potem tudi učinek veliko boljši, ker če vsi se učijo ne, nekak podobne stvari, seveda na različnih nivojih, potem lahko podjetje veliko bolje raste. In vodstvo je enotno. Ker če pa pazi, sem jaz zdaj zaposlen v recimo enem oddelku in moj šef oddelka stvari pove bolj enostavno, bolj jasno, bolj učinkovito, bolj suvereno kot predsednik uprave, oziroma predsednica uprave, pa član uprave in tak naprej, kako misliš, ne, da jaz gledam na moje vodje? Ne? Yeah. Jaz ko mojega, celo bom rekel, ceni spoštujem, bolj ga resno vzamem kot tega mojega glavnega, ne, kot pravimo, šefa firme. Ne? Tako da zelo dobro treba vedeti, kaj želimo doseči, zelo dobro se pripravimo, veliko je interaktivnega, predvsem pa vem eno stvar, ne? Vodenje je stvar ljudi in večini vodi manjka predvsem znanje psihologije in komunikacije in temu posvečam 80% vse vsebine. Že recimo na prvem modulu, pazi, že ko imam prvi modul, ko govorimo o poslanstvu sodobnega vodje, jaz rečem, gledajte, kakšno majhno razliko lahko naredimo z spremembo v komunikaciji. Pa če doli še en kratek primer. Ja, prosim. Za vse, zato ga pride prav tudi kot staršem, veš, zdaj, če bo tisti, ki so starši, ker starši smo tudi šefi doma, ne, vsaj upamo, no? Če prav se veliko krat otroko, ne smemo priznati. Ampak jaz, če rečem otroku, ne znaš, ne zmoreš, ne pomagaš, ne delaš, tisto kot delavcu rečem, ne znaš, ne zmoreš, ne ga obsodim. Če pa dodam besedico še, tega še ne znaš, tega še ne ovladaš, še ne pomagaš doma, pa pomeni, da sem v bistvu, nisem ga obsodil, ne, da ne zna, ampak sem rekel, v tem trenutku še ne znaš, od tebe pa je odvisno, ali želiš, da se boš tega naučil, da boš napredal, da boš boljši, ali pa doma, da bo pomagal, da bo postal še bolj, bom rekel, ne, koristen član družine. Ne. Vidiš, tako vodje razmišlja in to tudi nekako, že na začetku želim povedati, da ne rabiš revolucije, ne, da bi mogel postati, ne vem, izjemen vodje. Izjemen vodje lahko postaneš tudi za evolucijo, pomeni malo, po malo, po malo. Je pa fajn seveda, da veš tudi, da si vodja zaradi čigave slave, zaradi lastne ali zaradi slave sodelavcev. Če iščeš lastno slavo, potem boš imel tako dolgo uspehe, dokler bodo delavci res rabili službo. Če pa žiš, bom rekel, ampak tako, ko bo ljudje naši boljšo službo, drugi bojo šli. Če pa delaš zaradi slave sodelavcev, je pa to zelo podobno razmišljanje Richarda Bransona, ki sem ga tudi osebno imel priložnost poznati na eni priložnosti v Angliji in mi je bilo zelo všeč, ko pravi, ne? Poskrbi za svoje zaposlenje in oni bojo poskrbi za posel. Tako enostavno je. In če ti z ljudmi, če ti ljudi naučiš, natreniraš tako dobro, da lahko kamorkoli, ravnaš pa z njimi tako, da ne želijo iti, si dejansko zmagal. Potem si pravi vodja, ker delaš zaradi svojih sodelavcev. In seveda ti bodo to tudi vrnili takrat, ko jih boš najbolj rabil.
Top, ful dober. Ej, se popolnoma strinjam s tabo in se mi zdi, da si zelo dober tudi naredil uvod v naslednje vprašanje, ker se mi zdi, da je danes tudi zame je vodenje v bistvu grejenje razmerij, grejenje nekih odnosov, pa delanje na teh odnosih. Tako da ti si imel priliko spoznati ogromen različnih direktorjev, predsednikov, prav, vodi na različnih položajih iz različnih industrij, pa me zanima, a si opazil, da imajo kakšne lastnosti, ki so in podobne. Se pravi, kaj bi po tvojem mnenju bil nek vodja prihodnosti oziroma kakšne lastnosti so imeli te vodje, ki so bolj izstopali v tvojih očeh, ki si rekel, ta pa ima, to podjetje pa ima res velik potencial, ker je ekipa ta prava, ki vodi podjetje. To je, bom rekel, vprašanje, časnik reče za milijon evrov, to je eno iskreno, pošteno vprašanje in če potegnem tako rdečo nit, tudi v knjigi pišem v 8 poglavju ravno, ker nekako knjiga ima 9 poglavij in potem, ko bolj križ proti koncu, daješ tudi nek model in jaz sem seveda v 8 poglavju tudi napisal teh 8 elementov, 8 sestavin, če lahko rečemo, ne, teh esencialnih sestavin, ki jih imajo izjemne vodje in tukaj seveda želim ločiti dve zadeve, Mark. Prva zadeva je management, druga pa leadership. Zdaj, Angleži, v angleškem jeziku je management, leadership, leadership. Pri nas je pa vodenje, ki v bistvu nekako zajema oba termina in je treba tudi tako pristopiti. Veš, menedžer je tisti, ki ga zanimajo številke, rezultati, dosežki, procesna, stroškovna in druga učinkovitost. Kar je prav? Učinkovite menedžere rabi vsaka organizacija. Po drugi strani imamo pa voditelja, ki ga pa zanimajo ljudje, koliko so ljudje angažirani, koliko so motivirani, koliko dejansko so predani vizijo, koliko jo živijo. In tudi liderje oziroma voditelje rabimo, kaj ne da. Zdaj, če gremo, da bi samo bil nekdo menedžer, je preveč strogo, preveč tehnično vodenje. To je bolj upravljanje, kot pravimo, ne? Ne gre. Slej, ko prej bolj je, predvsem tisti, da boljše bojo šli, ker ne bodo imeli občutka, da so cenjeni, da so vredni, ampak imajo občutek bolj, da so, a veš, sredstvo za doseganje cilja. Ne gre. Ljudje smo dan danes že toliko zavestni, da vemo, da želimo več kot samo službo, ki ti prinaša neko stabilnost, želimo tudi neke vrste izpopolnjevanja. Zdaj, če pa samo leadership spet gledal, ne, ker zdaj recimo ta pandemija je potegnila ljudi, da so postali vodje veliko bolj motivatorji, spodbojevalci, tako, tolažitelji in tako naprej, kar tudi ni prav. Ker ekstremni voditelj pomeni pa, da ima preveč razumevanja, da so ljudje tukaj bolj zaradi zadovoljstva in dobrega počutja in potem ljudje dobijo premalo občutka tiste ostrine, veš, ki jo pa posel rabimo, da gre, da dosegaš izjemne dosežke, ne gre, ne. A veš, tudi športnik mora trenirati, mora garače oče na turnirju potem zmagati, ne. In če ga bo samo trener motiviral, pa spodbuja, ti si najboljši, ne bosta pa delala na tem, da bo najboljši, bosta na koncu oba razočarana. In bo tudi športnik rekel, lej, hočem drugega trenerja, ne, ker se je fajn, da se tebi dobro počutim, samo, ej, jaz bi rad tudi zmagal. No in tako jaz pristopam tudi k vodjem in iščem te zmagovalne sestavine in če strnem tako vse te zgodbe in te zgodbe uspehov, in res je, znanje tujih jezikov mi omogoča, da sem delal res z različnimi podjetji tudi v tujini, na kar sem izjemno ponosen. Tako bom rekel, oni so meni dali priložnost, da sem delal z njimi, za kar sem izjemno hvaležen. Tako potegnil bi 4 stvari, ne, ki jih vidim, recimo kot del voditeljstva, kar dejansko bolj rabimo zdaj, ne samo, ampak bolj. Tudi za prihodnost, tudi za leto 2021, 2020 in naprej bo voditeljstvo zaželeno, tako z vidika vodenja države, kot z vidika vodenja organizacije. In to so 4 stvari. Prva se mi zdi izjemno pomembna je strast, ki pa ni dovolj. Strast je sicer fajn, da imaš energijo. Ne, mene zdaj največ energije daje knjiga, ki jo zaključujem in ogromna energija. Ampak veš, namen knjige je, da delim, da dam. Ni moja slava, ampak slava vodi. To je tisti namen knjige. Ne? In to te žene. Ne? In ko vidiš, da neke stvari delaš, napreduješ, razviješ, da se razvija sodelavci, ti daje to še več energije, da delaš z njimi in jim daš priložnost. Ampak tukaj prije potem druga stvar. Ne? Kaj spravim, strast vedno rabi svojega zaveznika in ta je disciplina. Ne vem, koliko poznaš, Mark, ampak tudi predsedniki uprav, ker nekatere si imel tudi med gosti oddaje Beyond Leadership, za kar ti izjemno, res čestitam, izjemne stvari počneš in vesel sem, da sem tudi jaz lahko nekaj malega delil s teboj. Skratka, veš, da se dejansko predsednik uprav in direktori že odločajo za vodje, ko recimo iščejo kandidate med tistimi, ki imajo neko športno kariero v preteklosti, ki so recimo 4-5 let ali več trenirali, se recimo tudi potegovali na kakem državnem, pa celo evropskem ali svetovnem turnirju, ti imajo prednost, zakaj? Ker vejo, da strast ni dovolj, ker rabiš tudi disciplino. Ne? A veš, moč rabi kontrolo, strast rabi disciplino. Ker disciplina je tisto, veš, jaz sem lahko zelo strasten, ne? In poln energije, ampak če jaz ne vem, kaj je moja prioriteta. Bom cel dan strastno zabil. Ne? A veš, bom sicer vse posod, ampak ne bom pa naredil tiste koristi. Skratka, eno je strast, eno je disciplina. In to vidiš.
Jaz recimo že, ko vidim, ko se dogovorim za sestanek, vidim, kako se držijo ure sestanka, kdo vse je prisoten, a so pripravljeni, niso pripravljeni. Veš, že iz teh stvari, ne, že iz načina, kako jaz imam prvi sestanek z eno ekipo vodi, ne, oziroma direktorjev, vidim, kakšen način v okviru teh štiri stvari, ne, kakšen način dejansko imajo, ne, ali so bolj striktni, ali so bolj sproščeni in tako naprej. In seveda v temu primerno prilagodiš tudi način komuniciranja in sodelovanja. Ampak te štiri stvari so esencialne, ne, strast, disciplina. Potem sta pa še dve ključne, ne, ena je pogum, mogoče bi celo slovensko uporabil besedo korajža, se mi zdi še boljša, no, pogum, a veš, da sploh poskusiš kaj novega, ker iskreno, včasih sem tudi skompelal stvari, ki sem rekel, gledajte, to je pa čisto nov program, nimam še nobene reference, da bi rekel, da res deluje, vem pa, da vse, kar smo razvijali na podlagi tega, kar deluje, ampak smo dodali še nekaj novega. Torej vidiš, ne, če imajo pogum, da probaj kaj novega, in sve to vidiš tudi na izobraževanjih, ne, po izobraževanju, koliko so novega, kak so se naučili tudi uporabljali v praksi. In četrta stvar je ponos. Pomeni, da smo iskreno ponosni na to, kar smo dosegli in da so tudi vode ponosni na to, kar so dosegli njihove sodelavci in da po principu TDI, ne, takoj direkt iskreno znajo sodelavcem to tudi povedati. A več ne, da čakam na mesečno poročilo, mesečni sestanek, kvartalno srečanje, piknik, zaključek leta in tako naprej. In me treba povedati takoj. A si predstavljaš, kako bi se počutil športnik, ali pa, ne bom rekel, šali, no, se več. Čas si reče, ljudi ne smeš preveč hvaliti, ker se bolj poslabšajo. Jaz si predstavljam enega vrhunskega športa, ki zmaga na svetovnem prvenstvu, pa mu reče organizator tekmovanja, reče, veš kaj, da se ne boš poslabšal, ti bomo dali zlato medaljo drugo leto, ko bo še enkrat zmagal. Letos pa ne. Letos pa ne, da se ne boš poslabšal. Ne, ne gre, ne funkcionira. Ljudje, ko so zmagali, rabijo priznanje. In vodje, ki znajo dati priznanje, vodje, ki so polni strasti, delijo strast in povečujo energijo sodelavcev. Vodje, ki so disciplinirani, dajo zgled sodelavcem, da so tudi oni disciplinirani, da se držijo prioritet, da si planirajo, spremljajo svojo učinkovitost in podobno. Vodje, ki imajo pogum, seveda predvsem zdaj v teh časih, v 2020, mar se je zelo videl, vodje, ki imajo pogum, so v nekem trenutku prevzeli odgovornost in so rekli, tako in tako in tako bo, brez da bi bila neka demokracija, pa nisem zagovornik avtokratičnega vodja, ampak tukaj, v tem trenutku, pa so morali vodje potegniti avtokratično in tu rabiš pogum in so da veliko odločnosti, da so sodelavci potegnili za sabo. Ne? In če potem na koncu nimaš ponosa, ja, hudiča, pa se res vprašam, ne, kakšna je potem sploh vizija, ne, nekega vodstva, ne, če nisi ponosen, ker če ti veš, da si nekaj dosegel in si bliže viziji, pa to je še samo razlog več, da si ponosen in da čim prej narediš, bom rekel, eno, tudi neformalno druženje sodelavci, da si iskreno čestitate za trud, ki ste ga vložili in sveta je obrodil sadove. Tako da te štiri stvari, ne, strast, disciplina, pogum in ponos. Super, hvala, wow. Odličen odgovor. Hvala res za deljenje. Deva se malo dotakniti ena stvar, ki je meni tudi blazno fascinantna in se me tudi pri sebi probil zelo kontrolirati in se učiti, je tudi ego. In verjamem, da imaš tudi ti ogromen izkušen, ki delaš z ljudmi, ki so na visokih položajih, ki so že nekaj dosegli, da so verjetno tudi, kakšen ima malo višji ego, kakšen malo manjši. Kako ti gledaš na to, pa dejansko, kaj je tvoj nek nasvet za mlade vodje ali pa tudi za izkušene, ki imajo izzive s svojim egom? Ja, ego je neizogibno sestavni del vodenja in je dobrodošel za vodje. Čisto iskreno, ker ego, njegova osnovna funkcija, ne, z vidika psihologije je, da te seveda brani, da te čuva, da te varuje. Je pa seveda potem problem v tem, če je preveč obramn, če je preveč tako zaščitniški, nekaj potem lahko druge tudi tišči dol ali pa jih odriva ali pa izmanjšuje vrednost, ne, na račun ohranja lastne vrednosti. Tako bom rekel, tisti, ki imajo zelo razčiščeno, zakaj so vodje, nimajo z egotov nobenih težav. V sodelavcev, ki je pametnejši, ne vidijo grožnje, ampak vidijo potrditev lastne vrednosti. Glej, ta pravega sem zbral, glej, koliko je pritni. A si predstavljaš, mislil, da je v moji ekipi, a si predstavljaš, da bi bil pri konkurenci? Ok, to je en del. Drugi del, ljudje, ki imajo, bom rekel, ko zelo jasno vizijo, kaj želijo doseči, jim je ego zaveznik. Zakaj? Ker se zavedajo, da sami ne zmorejo vsega in da edini način, da bodo dosegli, sploh če je vizija drzna in če želiš pritegniti talentirane, sposobne mlade ljudi v firmu danes, moraš imeti tako eno res ambiciozno vizijo, mora biti vizija privlačna, mora biti ambiciozna, mora biti tako, a veš, da potegne. Ne taka, da jo lahko 50 firm kopira, ampak tako vaša, veš, svoja. Recimo, v naslednjih 3 letih bomo na tem področju postali benchmark za vse ostale, ne, in bomo razvili 3 inovativne produkte, ki bojo dobesedno rasturili na trgu. Zdaj sem tako poenostavljeno rekel. Ne. In zdaj vsi, ki so tako rekli, ej, jaz sem zraven, jaz hočem te zgodbe zraven. In seveda zdaj, če te ego ovira, ne boš nikoli na tako vizijo pristal, sploh pa ne boš želel deliti z drugimi. Če pa imaš, bom rekel, zadeve, tako bom rekel, po domače razpucane, ne, potem točno veš,
Tako bom rekel, Mark, najbolj enostavno. Ego naj bo za vsakega vodjo, kar jaz priporočam, naj mu bo neke vrste merilo za merjenje kvalitete odnosa z drugimi. Pomeni, ego je vedno neke vrste tudi odraz vrednot, ki jih imam. Ljudje, ki si mu podobni, jih sprejmem in tam blizu, nema veze, koliko znajo. Ker če več znajo, bo samo povečevali kvaliteto dela, ki ga opravljamo. Pomembno je, da sem obrožen z ljudmi, ki nekako imajo podobne vrednote, ne da isto razmišljajo. Imajo podobne vrednote. Ker včasih tudi malo, jaz to opozarjam, nekdo, ki samo kima, pa se z vsem strinja, ne vem, če je ravno pravi ali pa pripadne podjetju. Imam že raje take, ki tu tam tudi razmišlja malo drugače, ne, ker na ta način, ko razmišlja drugače, smo lahko bogatejši za kakšno idejo ali pa pogled, ki ga drugače ne bi niti upoštevali. Ne. Jaz bi rekel takole, če pogledam, ker tudi v enačbi sem dal ego, evo, ego en teh osmih elementov, ko sem prej govoril, ego bi mogel imeti ena, kar pomeni, da vem, zakaj sem tukaj in z veseljem izražam dobrodošljico vsem v ekipi, ki mi lahko pri doseganju teh ciljev pripomorejo. Z veseljem sprejmem ljudi, ki se poenotijo s temi cilji in vizijo. In z veseljem se tudi veselim dosežkov, ko jih skupaj dosežemo. Tako da nimam nobenih težav, če imam ego, bom rekel, v tem normalnem okviru, ne, ali pa da je moj zaveznik, da rečem, brez moje ekipe mi ne bi uspelo. In če gledam recimo vse te podelitve, recimo zadnjih nekaj let, podjetnik leta, ali pa recimo nagrada gospodarske zbornice, ali pa nagrada menedžer leta in podobne stvari, kar opažam, ne, tisti, ki so nagrajeni in ki so res najboljši, vsi po vrsti, v svojih govorih, enkrat ali več, povejo, kaj povejo. Vem, da gre nagrada meni v roke, ampak to ni zame. To je za vseh mojih 100, 200, 300, 500, 1500 zaposlenih, katerim sem hvaležen, da so res so ustvarili to zgodbo, jaz pa danes njihovo ime sprejemam to nagrado. Mislim, to so ljudje, ki imajo, jaz bom rekel tako, ego, močen ego, vendar ego, ki je zaveznik, ego, ki povezuje, ne ego, ki ruši ali pa gradi zidove. In takšen ego je meni dobrodošel, ki ve, kaj hoče in vabi, torej izraža dobrodošljico vsem, ki lahko nekaj koristnega prispevajo. Se strinjam. Je pa treba se zavedati, ne, da ego je lahko zelo, če ga ne znamo, ko bi rekel, kontrolirati, je lahko zelo nevarna zadeva na momente. Mark, res je, lahko bom rekel takole, ne, zdaj, ne smem vsega izdati, veš, ker če bomo zdaj to storipojo pol dine. Ampak lahko rečem, ego je vedno v povezavi s čustvo inteligenco. No? In če ima človek visoko raven čustvo inteligence, ki vključuje samo zavedanje, torej zavedanje čustv in tudi kontrolo čustev, ne, in tudi empatijo, ne, se vidiš, če že te tri stvari upoštevaš, ne, da ima nekdo kontrolo svojih čustev, da če se zgubi napaka, ne zgubi živce, ne kaže s prstom, po domače ne ponori, ne, ampak enostavno reče, lej, napake ne moramo odnarediti, dajmo za najprej rešiti, potem bomo pa iz te napake neko lekcijo potegli, ne, da se nam ne bo ponovila. Evo, recimo, to je taka reakcija, ki kaže na visoko čustveno inteligentnost vodje, vodja, ki še vedno pravi, ej, ni dobro, da se je zgodilo, ne sme se nam dogajati, lahko se nam zgodi, ampak ej, se ne moramo nič narediti, ne, če se je zgodilo, se je zgodilo, dajmo zanjiti najboljše, kar lahko, ne, mogoče nas bo napaka celo kaj noga naučila ali celo bolje povezala, ne, to je ta kombinacija čustvene inteligence pa ego, ta, ki mislim, da je vzdržna za prihodnost vodenja. Zdaj, pred kratkim sem prebral eno res izjemno knjigo No Rules Rules od Reeda Hastingsa, ki je predsednik oziroma CEO Netflixa. In on je razvil zelo zanimivo kulturo. Kulturo, kjer je negativen feedback oziroma konstruktiven feedback a must, se pravi, ga moraš dajati. Ne? In je bilo zelo zanimivo, ker tudi v knjigi opisuje, kako je tudi on kot CEO bil na sestankih, pa so bili štirje nivoje nižji zaposleni tudi prisotni, in mu je v bistvu, ne, mogoče vodja prodaje ali pa en administrator, ga dejansko sred sestanka challenge in mu je povedal, lej, jaz se pa s tem ne strinjam, ker nimaš prav. In so v bistvu razvili to kulturo, da je to zelo dobrodošlo in da vsak, ko prejme neko negativno kritiko, jo vzame kot dobro namerno in se proba izboljšati. Tako da me zanima, kako pa ti gledaš na ta konstruktivna feedback, ker se mi zdi, da danes veliko, ki se pogovarjam z raznimi kolegi pa vodi, vsi govorijo v nekem sendviču, se pravi, da daš prvo neko pohvalo, potem gravim, potem spet pohvalo. Kako ti gledaš na konstruktivno feedback? Ker jaz sem zelo mnenja, da moraš biti kar čim bolj direkten. Ne? Da ne moreš stvari, ki so take, jih ne moreš preveč olepšovati. Ker potem tudi ne pride do nekega bistva. Ja, res je, se mi zdi, da ta pojem, to, kar zdaj govoriš dejansko, neke vrste asertivna komunikacija, se je toliko naselila podjetij in toliko se o tem govorilo v preteklih letih, da se mi zdi, da se res malo preveč zavija v celofan, da mogoče to tudi povzročilo v nekem trenutku en tak mogoče pretiran ego trip določenih vodij, ali ker so bili vedno navajeni, da jim vsi kimajo, ne? Zdaj bo prišel nekdo, ki bo pa nasprotoval. Tole, kaj si rekel, Mark, tole je vizija
našega voditeljstva za 2025 do 2030 v Sloveniji. Jaz mislim, da v tem trenutku večina vodi, pa ne samo, da ni pripravljen sprejeti nekega takega konstruktivnega feedbacka, ne, ampak nimamo še kulture v podjetjih razvite takšne, ki bi v bistvu to sprejemala kot nekaj normalnega. To pomeni, da bo treba nekaj časa, da se, a viš, pomembno je, da se nekaj podjetij, glavnih podjetij, direktorjev, lastnikov, ne, začne pogovarjati, sveš, da bomo še par konferenc dali skozi, pa da se bo to slišal vsaj na njih 10-15 konferenc v naslednjih dveh letih, tak ta glavnih konferencih, srečanje z druženjem menedžerjem in podobno, veš, pa bo pa vsi začeli tem govoriti in čez nekaj let bo to neka normalna, normalen del kulture delovanja v podjetji, predvsem v izjemnih podjetjih. Če pa pogledava res uspešna podjetja, ne, in seveda, ko si omenil Netflix, je še kar nekaj takšnih, ki sledijo temu Netflixovemu zgledu. Spet je premo so razmerno z egotom. Obratno so razmerno z egotom. Če je ego premočan, potem je dovoljenje za konstruktivni feedback manjše. Ja. Bolj, ko je ego normalne, večja je potreba po konstruktivnem feedbacku. Gleba zdaj po besedo, pa mogoče beseda povratna informacija meni ni najboljša. Veš, da iščem pojem, ki bi bil boljši, ali pa še mogoče bolj bi bil bolj pravi prevod tega feedback, ker feedback pomeni, da ga nahraniš nazaj, ne, je feedback, ne, yeah. Nahraniš, dobiš neko hrano, dobiš neko vsebino, s katero rasteš. Jaz sem rekel takole, sem zagovornik direktnega feedbacka, po možnosti tudi kvantificiranega. Namreč v številnih podjetjih, tudi na treningih, ko delamo izobraževanje za vodje, jaz priporočam, vsaj enkrat do dvakrat na leto se mora vodja postiti oceniti se strani svojih sodelavcev. Yeah. Pa zdaj ne govorim samo o 360 feedbacku, govorim o tem, da vodja napiše, mogoče skupaj sodelavci doreče 6-7 kriterijev, zaradi katerih se sodelavci res za vodje potrudijo, 7 kriterijev, od danja navodil, do pohval, do podpore, a veš, mogoče 7 kriterijev, to je od podjetja biti različno, ampak naredi. Potem pa naj ocenijo od 1 do 5, anonimno. Pa naj te ocenijo, zdaj, če je 5 ljudi, ok, sej, a veš, spet govorimo o anonimnosti, ne? Yeah. Ampak naj te ocenijo, ampak glej, glede na to, kakšno ceno dobiš, recimo, da dobiš 4. Ne mi samo da to cene, povej mi eno stvar, ki bi jaz lahko od vodja naredil, da bi imel boljšo ceno. Zdaj pa primerujem, Mark, da bo odgovorila pragmatično to tvoje vprašanje, ne, čim bolj. Recimo, da imam jaz 50 zaposlenih, ti bom povedal, da sem jaz na tem principu sem jaz zrasel, da sem danes tudi v tem, kar počnem, tako dober. Pazi to, jaz sem, ko sem učil na fakulteti, sem točno to začel delati, kak ti zdaj govorim, zato v to res 100% verjamem. In vem, da lahko prinese izjemen napredek. Včasih si vodje predstavljati ne more, kako bi lahko napredovali v 2-3 letih, če bi to počeli. Skratka, jaz se potem oceniti. Zdaj pa si predstavljam, da imam 100 ljudi, ki me oceni. Recimo, da sem na vrhu piramide ali pa nekje v višjem nivoju vodenja. In meni od 100 ljudi 75 pove, da sem pri dajanju navodil, recimo dvojka, poprečna ocena, da je eno 5, 2,4. Da sem premalo jasen, da prehitro povem, da ne razložim, da ne vprašam in da se doskrat potem kaj, stvari naredijo na robe in se potem na koncu gledamo, zakaj pa niste tako naredili, jaz niste tako rekel, se te bom mogel vedeti in tako naprej, jaz, ne, skratka, po domače, nepotrebna izguba časa in denarja kasneje, ko bi lahko bistveno lažje rekel, če bi se potrudil, uporabil še tak primer, postavil vprašanje ali dve in ljudem, še posebej, ko se lotijo česa novega, res se je prepričal, dal jasno sliko, kaj se danes od njih pričakuje. In zdaj se predstavlja, da jaz to zvem. Zdaj pa si predstavlja, da jaz to začnem uporabljati. Zdaj pa mi povej, Mark, kako se 75 ljudi počuti, ko vidi, da jih je vodja poslušal. No tu se začne občutek cenjenosti in spoštovanja. A viš, jaz se doskrat povem frazo na izobraževanjih, ni vsak zaposleni, ki je produktiven, tudi cenjen, je pa vsak zaposleni, ki je cenjen, tudi produktiven. In tisti vodje, ki bodo prihodnje, ne, tu pa res tudi v knjigi te to izjemno poudarjam, ker v poglavju 4 in 8 to izpostavljam, 4, 5 in 8, ne, ker peta je komunikacija, ampak četrti je prav ta feedback izpostavljen. Tisti vodje, ki si bodo dovolili, da bodo na feedbacku sodelavcev rasli, se razvijali, ampak to zdaj ni, da meni 100 ljudi napiše 100 stvari in se potem jaz na vse strani razmečem. Ampak tiste stvari pazli, a veš, da je to res tisto, kar vidno, ne, meni priprečuje, da bi bil boljši vlogi vodje. In da bom jaz to uporabil. A ti veš, kak se človek počuti v podjetju, ko je sodelavec, pa da ga vodja upošteva? Yeah. Kakšen je to občutek pripadnosti, koliko je to občutek cenjenosti, vrednosti? Se res nisi samo orodje, pa sredstvo za doseganje cilje. Mene res posluša, moje mnenje. A si ti predstavlja, da je šef firme moje mnenje upošteval? In zdaj si predstavlja, da sem jaz direktor, pa rečem, Mark, ti si pa moj zaposleni, jaz sem tvoje mnenje upošteval. Rečem, Mark, a bi lahko naredil še to zadevo? Vem, da boste mogli ostati malo še po delovnem času, ampak res vas rabim. A boš pomislil? Pomišljal pa rekel, ja še samo, če bo te dal na duro, če ne, pa nem nič naredil. Ne boš se pogajal. Ja, boš naredil. Ja, gledajte, 15 minut, pa nobene na dure ni treba, bom naredil.
Zakaj? Vse smo pa ekipa. Vidiš, in potem mene vodijo dosti, ki sprašujejo, kakšen sistem ocenjevanja, nagrajevanja najdem sodelcem, da se bodo res potrudili. Vprašaj jih, poslušaj jih, upoštevaj njihovo mnenje, daj jim občutek ownershipa, da so oni tudi del dogajanja, ki se v podjetju dogaja, da so oni prispevali k temu, da si tudi ti kot vodja začel nekaj stvari delati drugače. In ljudje bodo takoj šli s tabo. Takoj. Ni treba nič nobenega nadgradnja pa izboljšave sistema ocenjevanja in nagrajevanja. Zakaj? Ker so ljudje so se povezali. Njihovo mnenje šteje. In če ti ne vse veš, kako je spoštovanje, če ga želiš, ga najprej pokažeš. In to včasih vidim, da je to pomanjkanje spoštovanja tisto, zaradi katerega bi lahko sodelavci naredili bistveno več. Za isti denar, čisto iskreno, za isti denar veliko več. Pa mogoče temu rečemo celo motivacija, ne? Ne, se strinjam, tako kot si lepo izpostavil spoštovanje, pa bom rekel, da tudi opažam, da ena stvar, ki je zelo pomembna, so te mehne pohvale oziroma proslavljanje mehnih zmag oziroma kakršni koli uspeh je treba proslaviti oziroma izkazati pohvale tem, ki jim gre. Deva se še malo dotakniti, ti imaš tudi sredine vodstvene urice, ki so izjemne in tudi jaz sem imel to čas, da sva imela tudi tako izjemen pogovor. Tudi da mi povej, kako si prišel na to idejo, kakšne imaš, kakšne cilje za naprej, kakšne imaš želje? Ja, bom rekel tako, začelo se tukaj neprijetno, namreč 16. marca 2020 ne, je bil moj prodajni plan za marec, april in maj enak 0,0 evrov, tako da ne, realnost je udarila s polno silo, ne, tako da nimaš kaj. Vsi treningi, vsa izobraževanja so bila odpovedane ne, in mi smo seveda kaj, lahko bi se zavlekli v luknjo, prešteli, koliko nara imamo, pa upali, da čim prej mine. Nekako nisem zagovornik tega, ker sem dal že nekaj kriskosne, pa vedno vem, ne, od 1 do 10, en tako osnovno urodje, ne, da sem si iskreno priznal, da 1 do 10, koliko me je strah, ne, 10 je panika, 1 ni me strah, ali pa me ne skrbi, je bila ocena 6, tako iskreno priznam, ampak jaz vem, ne, če ne bom nič naredil, bo šlo proti 7, 8, 9, 10, tega ne sprejmem. Pa smo pa začeli kaj, gledaj, ti povem iskreno priznam, začeli smo klicati okoli podjetja, direktorja tele, s katerim smo delali, ki smo jih poznali in dobili smo zelo različne informacije, skratka, ker smo toliko iskali informacije in seveda spraševali in tako naprej in seveda tudi ponudili, rabite kaj, posredujemo kaj, lahko kaj naredimo, sem dobil po 9 dneh že prvo naročilo za webinar in po 9 dneh smo mi nekako vstopili v digitalno dobo, bom rekel, tega načina izobraževanja. Zdaj v tem, od, bom rekel, 25. marca pa do konca 2020 smo naredili preko 200 webinarjev, online treningov, delavnic, predstavitev in tako naprej. Z mojo ekipo še dveh oziroma treh trenerjev, tako da smo bili kar pridni, ne, in glej, tako ti bom rekel. Ni bilo enostavno, veliko je bilo treba, bom rekel, spremiti, treba je bilo osvojiti nove načine dela, nove načine razmišljanja in nismo se dali. Zakaj? Ker jaz sem rekel, če sem jaz tisti, ki nekako sem zgled drugim pa jih učim, potem definitivno si ne bom dovolil, da pokleknem ali pa da priznam poraz, ni šans. To je samo situacija. In smo seveda pogledali, kaj lahko v tej situaciji naredimo najbolje in nam je tudi uspelo. Seveda pa sem se pridružil eni zgodbi, ene inovativno razvojne platforme Sacred Life, kjer me je lastnik vprašal, Branko, ti imaš res dobre teme, a si ti ga razmišljal, kako bi lahko 10,000 podjetnikom, direktorjem, določevalcev dal kakaj koristne vsebine z področja vodenja. Pa sem rekel, glej, iskreno povedal, nisem. Je rekel, koliko časa bi pa ti rabil, da bi ljudem 10,000 dal neke koristne, a veš informacije, gledaš treninga, se rekel, lej, če jih imam poprečo 10 na izobraževanju, pa če imamo 5 modulov, ne, ali pa 6 modulov, če gledamo kar nekaj let, ali pa celo 10 leti, ne. Je rekel, no, kaj pa, če bi imel način, da bi lahko to posredoval vsem naenkrat, koliko, ali pa mogoče celo večjim, če bi želel. In sem seveda rekel, kaj? Me zanima. No in potem mi je ponudil možnost, da bi imel preko platforme eno oddajo, ki smo jo pojmenovali sredine vodstvene urice, tako čisto enostavno, ker gre za eno uro na temo vodenja, vsako drugo sredo. No in v letu 2020 smo izpeljali kar 13 oddaj. In ravno evo, v sredo 13. januarja zdaj začenjamo z novo serijo v letu 2021, kjer bomo to mečkanje bomo posodobili tudi. Ampak glej, namen je bil predvsem dajati. Dajati znanje, informacije, podporo vsem številnim podjetnikom, direktorjem, menedžerjem, odločevalcem, ki pa se niso najbolje znašli. In zdaj, če se vrnemo nazaj k tistemu ponosu, Marko, ne, ko sem govoril, tiste štiri stvari. Veš, ponos je lahko pa tudi ena od stvari, ki te včasih malo ovira. Ne. Preveč si ponosen, da bi si upal priznati, da zdaj kot vodja česa ne zmoreš ali pa ne veš. In jaz nisem želel razgaliti določenih vodij in tak naprej, da bi, a se veš, se ne dela, se ne spodobi. Ampak sem želel najbolj fini način jim dati informacije, orodja, pristope,
da se bodo v teh časih znašli. Povabil sem goste, ki so rekli, tudi nam je bilo hudo, ampak smo to, pa ono, pa tretje, ne? In smo na koncu izplavali. Noben ni imel scenarija, veš, nihče ni prišel z nekim priročnikom, tako se moraš, ko se zgodi pandemija, obnašati, da boš podjetje naprej. Noben ni imel tega. Ampak razvile sta se dve kategorije ljudi. Eni, ki so rekli, probajmo, pa da vidimo, se bomo v hodu učili in se razvijali, ne bomo se dali. Drugi pa, bomo videli, kaj se zgodi, bomo počakali na druge, pa bomo kasneje sledili. Zato sta se tudi izoblikovali dve vrste podjetij. Eni, ki so nosilci, ne, razvoja in dogajanja, drugi pa sledilci. Tudi narobe ni, če si sledilec. Ne. Če si učinkovit sledilec, lahko časi kako idejo še izboljšati, to narediš, ne, ne ja. Delaš toliko napak. Tretja kategorija, če lahko rečem, so pa tisti, ki malo čakajo. Ne, in jaz nekako se bojim, da ni to pravi način. No. In upam, da tisti, ki so malo čakali, da so se pravi čas še zbudili. No. In nekako, da so vsaj ujeli vlak, da se bodo v letu 2021 pobrali, seveda in vrnili na tiste, bom rekel, neke bolj normalne ture poslovanja. Ne. Ni pa nikomor bilo lahko, tudi meni ne, ampak sem rekel, ej, če lahko kaj naredimo, da pomagamo drugim, da jih podpremo, pri tem ne. Evo, in srednje vodstvene urice so naletele na izjemen odziv in tudi oddaja Mak, kjer si bil gost, je bila ena najbolje gledanje, tako v živo, kot tudi vse do tem kasneje posnetkom. Super. Deva se malo še dotakniti. Delaš z ogromnimi vodi, pa me zanima in tudi na srednjih vodstvenih uricah velikokrat govoriš o navadah, ki jih imajo vodje. Tako da, daj mi povej, kaj bi rekel, so neke tri ali pa več navad, ki jih imajo odlične vodje, ki si jih nekako pazil? Prva navada definitivno je to, da bom rekel, ljudi res obravnavajo kot ljudi. Torej, zaveda se, da vodi ljudi ne stroje in tudi z ljudmi poskuša delati kot z ljudmi. Ne. Bom rekel, vidiš to recimo skozi navade, ne vem, jutrnih kavic, neformalnega druženja, prisotni so tudi neformalni srečanji, pikniki in tako naprej. Zdaj, eno stvari, ki sem se jih naučil tudi od velikih direktorjev, predsednikov, prav je to, da je že fajn, da se družiš, vendar moraš načeloma iti prvi iz zabave. Ne. Zakaj? Da te malo pogreša. Ne. Pa vsaj veš, da te res tudi upošteva. Ne. Tako, pa ena druga skrivnost je, veš katera, ne, da se ga preveč ne, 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 da se preveč ne razveseliš, sprostiš in potem, bom rekel, mogoče malo pokvariš svoj ugled. Ne. Tudi mogoče malo preventive. Ampak se mi zdi tako, spoštovanje do ljudi na vsakem koraku, ko imaš možnost, je ena lepa navada. In to ljudje tudi zelo cenijo. Potem druga taka navada je veliko komuniciranje s sodelavci, ki je povezana s prvo. Ne. Torej, če lahko, jaz bom rekel, cenim, bolj sem všeč, pa ne bom rekel, bolj sem všeč, bolj nekako cenim in tudi vidim, da se obrestuje. Direktorje, predsednike uprav, predsednice uprav, tiste, ki grejo med ljudi, ki so vsaj enkrat tedensko med ljudmi, kot čas rečemo v proizvodni hali, grejo po pisarnah, grejo do ljudi. Ker se veš, noben ni ravno sproščen, ko pride v direktorjo pisarno, predsednika upravljanja in tako naprej. Če pa pride on do njih, pa v bistvu jih obišče na domačem terenu. Ne? In takrat se lahko malo tudi pošali, deli kako informacijo, kaj izve. A veš, ne gre za to, da jih preverja, kontrolira. Pa tudi doskrat ljudje tega ne mlja, da jamrajo, ampak enostavno je tu, da jim je blizu in včasih lahko tako v sproščenem, neformalnem pogovoru izve več informacij, kot pa bi dobil iz kakšne ankete zadovoljstva zaposleni in tako naprej. Ne? Tako da druga taka navada se misli ta stalna komunikacija s sodelavci, no in to se je pri tisti, ki so zdaj v času pandemije to počeli bolj intenzivno, izkazalo kot izjemno koristno. Vse poznaš verjetno tudi najno skupno kolegico, ne? Edito Krajnovič, ne? Ditko, ki pravi, je naredila eno krasno raziskavo, ne? In raziskava je pokazala, da tam, kjer so vodje več namenjali komunikaciji s sodelavci, so bili sodelavci tudi bolj gotovi v to, kar počnejo, manj so bili negativni in tudi več so naredili. Ne? Tako da ta komuniciranje s sodelavci, torej prvo spoštovanje sodelavcev, potem komuniciranje s sodelavci in tretja stvar, zavedanje, da smo zgled. Jaz mislim, da to je pa tisto, kaj bi rekel, čisto osebno moram reči, da sam pri sebi, ker sem toliko govoril z različne ljudi na temo zgleda, ti povem, Mark, da sem se decembra, tako res zdaj, ko se je vse skupaj končalo, sem se usedel, tako tu je v doma, v moji pisarni, in sem se res vprašal, kakšen zgled sem svojim sodelavcem, kakšen zgled sem kolegom, partnerjem in sem gotovil, da v določenih pogledih nisem bil najboljši zgled. Moral bi narediti kakšne stvari, ki jih nisem, tudi mogel bi mogoče povedati stvari, ki jih nisem in sem iz tega sklenil tudi eno ali pa naredil eno zavezo, da se bom v 2021 trudil, da bom boljši zgled tako svojim sodelavcem, kot tudi poslovnim partnerjem, s katerim delam. Pa tako, nekateri so mi to malo med vrsticami dali tudi vedeti, saj ni bilo nič katastrofalnega, ampak tako nekako to zavedanje zgleda, to pomeni, da vem, kaj povem in da tudi vem, če se ne povem,
da tudi to, kar naredim in tudi česar ne naredim, da vse skupaj ima neko korist, da vse to počnem namenom, a veš. In ljudje to začutijo, a veš. Tudi, če sem rekel komunikacija, ne rabiš biti vrhunski retorik, tudi ne rabiš biti stalno med ljudmi. Poznam kar nekaj odličnih vodij, ki so tudi bolj introvertirani kot ekstrovertirani, Mark. Ampak dejstvo je samo to, da se tu pa tam pokažejo, pa tudi, če jih je kdo k temu malo, bom rekel, spodbudil, bolj kot bi sami želeli, ne. Ljudje cenijo to. Ljudje cenijo, da daš ljudem občutek, da so pomembni, da štejejo, ne. In to se potem tudi vidi v in motivaciji in zavzetosti in tudi seveda pri sami produktivnosti zaposlenih. Ne. Tako da, če bi tri navade strnil, to, da se zaveda, da vodijo ljudi ne stroje, ne, to neko spoštovanje do ljudi, potem ta komunikacija, da so blizu ljudem, da so v stiku z njimi in tretja, da se zavedajo in da delujejo kot zgled, bi bile mogoče take tri, ki bi jih postavil bolj, nekako bi jih postavil v spredje. Se veš, ljudje smo pa bitja navad, tako da, če bi 10 direktorjev, bi pri vsakem našel 2 specifične, pa 3 navade, ki jih noben drugi nima in prav zaradi tega so pa uspešni, ne. To pa je del njihove avtentičnosti. Super. Zdaj, zelo, zelo dober odgovor in vem, da bo ogromno naših poslušalcev ti bo hvaležnih in si bojo verjetno že zdelali kakšne zapiske iz najnega pogovora. Deva se malo še dotaknet, že prej si omenil, koliko je ekipa pomembna, da dejansko nek vodja je oseba, ki se zaveda, da mora imeti ekipo, ki ima več znanja, ki se zaveda, da mora si sestaviti ekipo, ki ga dopolnjuje ali pa celo nadgrajuje v različnih, ne samo znanjih, ampak tudi lastnostih. To me zanima, ko si ti postavil svojo ekipo, kaj ti je bilo pomembno? Kakšne lastnosti si ti iskal pri sebi? Ja, zdaj, če se vrnem na tiste 4 stvari, definitivno tiste 4 stvari, pogledam pri ljudeh. Zdaj, jaz nimam velikega podjetja, bi bil vesel, če bi imel priložnost, da imam tudi 40-50 ljudi v ekipi, ne, ker potem bi imel še veliko več ljudi lastne. Izkušen sem pa v teh 20 leti, kar imam svoje podjetje, imel priložnost delati z več kot 30 ljudmi, no, tako, ki so potem prišli in tudi odšli. Zakaj? Zato, ker imamo, mi imamo trenerje, mi imamo dejansko imamo back office, če lahko rečem, ali pa tiste skrbnike, ne, kjer imamo eno osebo, ki skrbi za naš imidž, za vse kontakte, za vse po domače, da zgleda, kot je treba. Imam eno osebo, ki skrbi za vse, kar je z naročniki, potem imam tudi trenerje. Ne, še 3 trenere poleg mene, bom rekel, 2 sta full time, eden je part time, kot strokovnjak, ki ga rabim po potrebi, tako da nekako 6 ljudi nas je v tem timu, potem imam še eno partnersko ekipo, ne. Ampak če grem to ekipo, ne, imeli smo pa zraven tudi asistente trenerjev do 2020, to so bile pa asistentke, ki so v bistvu na izobraževanju prisotne in bi so pišejo poročilo. Veš, ena od specifik, ki smo jih mi delali že od začetka, bilo to, da so vedno po koncu izobraževanja ljudje dobili od vsakega modelno poročilo. Ampak to ni strnjeno A4. To je bilo tudi po 6, 8, 10 strani za dvodnevni trening, kjer je bilo zapisano, kaj smo delali, kjer je zaključke. Tako da, če kdo ni uspel kaj zapisati na treningu, je potem vedno poročilo našo tiste ideje, s katerimi je dopolnil svoje zapiske. Ja, res je. To je bila tudi velika konkurenčna prednost in tudi v prihodnje bomo to prakticirali. Zdaj je seveda manj, ne zaradi situacije, ampak računam, da ko se bo, bom rekel, zadeva zopet, bom rekel, vrnila bolj več v to živo, bomo seveda s tem tudi nadaljevali. Tako da, teh asistentk je bilo kar veliko, ne. Mi smo jemali absolventke zadnjega letnika fakultete, veš, ko diplome še nimajo, pa imajo malo čas, da dejansko začutijo posel. In je bila tudi krasna izkušnja z njimi, da so se nekaj naučili o poslu. Zdaj, kar se trenerja tiče, pa takole, vidiš, to je bila ena od mojih stvari, ko sem rekel tako v preteklosti, ne. Mogoče sem včasih, veš, ker sem tudi trener, nisem samo direktor podjetja, malo preveč gledal na svojo slavo, pa na svoj imidž, pa na svoj uspeh, kot pa na uspeh ekipe. In nekaj trenerjev, dobrih trenerjev me je tudi zapustilo. In so danes moja konkurenca. In to dobra konkurenca. Tako da, iskreno povedano, to je, po eni strani seveda sem vesel, ne, da so kvalitetni, da sem tudi vložil v njih kar nekaj znanja, izkušenj in odprl priložnosti, s katerimi so se gradili. Ampak z nekaterim mogoče danes še lahko delati, če bi malo drugače vodil, no, čisto iskreno, da povem. Zato sem tudi prej rekel iskreno, ne, da res so vse te vrednote, ki jih, bom rekel, nekako živiš, ne, v te lahko tudi verjameš in z njimi tudi. Jaz tudi na izobraževanju ne morem predavati, učiti, trenirati nekaj, kar tudi sam ne verjamem. Včasih je tudi negativna izkušnja, ki sem naredil. Je lahko dobra spodbuda tistim, da ne počnite tega, kar se mi je zgodilo. Jaz sem se tako svoje lekcije naučil. Zato zdaj s temi trenerji, ki imam, gradim odnos in že dal časa z njimi tudi sodelujem in verjamem, da bo še kar nekaj let, prav gotovo, ker se tudi razvijam in rastemo skupaj. Ampak tista ključna stvar, ki jaz pri ljudeh, veš, iščem je, ti bom rekel tako, eno osebo sem zaposlil pred 3 leti in pol, ki je lani zamenjal kariero, žal zaradi situacije, kot je, ker ni bila trener, je poiskala nove izzive, je bila zelo fair tudi do podjetja in tudi jaz sem seveda naredil vse, da smo fair zaključili in je naša novo kariero, v kateri se dobro znašla, sem vesel. Ampak ona je prišla k meni, Mark, in ni imela
Jaz sem iskal nekoga, ki bo dejansko skrbel za naročnike, ki bo v kontaktu. Ali ona je prišla iz biznesa, ki ni imel veze z izobraževanjem, ona je prišla iz turizma, ona je prišla iz enega področja, ona ni nikoli delala te stvari, ki jih počnemo, ampak imela je pa en tisti, paš imela neko strast, želela se je res dokazati. Ona je mene spremljala, ona je rekla, niti nisem upala pred pol leta poslati prošen, zdaj se dal pa razpis, sem pa se opogumila, pa sem poslala, ker sem imela tak rešpekt do vas, ne, oziroma do podjetja. Mislim, a veš, ona me je fascinirala, jaz sem jo rekel, ne bom zdaj rekel imena, ampak vse tisti, ki me poznajo, ve, ne. Sem rekel, taka kolegica, jaz vam iskreno povem, med kandidati, ki ste bili na voljo, ste bili najmanj primerni po teh nekih strokovnih kriterijih, ampak imate pa nekaj tisto, kar mi pravi, ne vam dam priložnost, ker če je, veš, jaz sem se naučil eno stvar, pa je mogoče to odgovor na vprašanje. Če je človek pravi, da ima človek pravi odnos, se bo naučil vsega. Če pa prej nekdo, ki vse zna, pa nima pravega odnosa, Mark, se bo pa slejko prej skregala. Veš, ko je nastavljeno? In to sem videl posod in sem rekel, Branko, dovolj si, ne vem zakaj, in s to osebo sva res imela ene dve pa pol, pravi skoraj tri leta, res odličnega sodelovanja, marsikaj se naučila, tudi jaz sem se od nje naučil, naredil sem veliko dobre stvari, tudi nekaj napak od vodja, ampak glej, pod črto, če potegnem, ja, naučil sem se res, najprej te mora pritegniti človek kot oseba, kot način razmišljanja, kot ta energija, vedenje, vrednote, glej, če je človek pripravljen, če je človek ta pravi, se bo naučil vsega. In to nekako zagovarjam tudi pri direktorju, glej, če imaš na tehnici, imaš enega, ki je bolj izobražen, enega, ki si bolj želi, pa nočem zdaj biti nič proti izobrazbi, vse da dobro, ampak tist, ki si bolj želi, ki hoče, se bo naučil vsega. Tist, ki se pa pravi zanaša na to, da že mar se kaj dosego, pa lahko kvečemo pride, pride bolj podjetje, pa reče, jo, samo tam smo mi to drugače, tam smo mi pa to boljše urejeno. Na koncu, verjemi, sem že videl veliko primerov, ko so se ljudje skregali. Najboljši je bil vseh, ampak, a veš, vedensko niso, ni pasal z ekipo in enostavno to ne gre. Ljudje smo ljudje in ne moramo delati mehansko skrat. Kemija se mora razviti in če se kemija ne razvije, tako da jaz najbolj prisegam na to kemijo, če pa iščem že nekoga za vodenje, pa definitivno prisegam na strast, disciplino, ponos in pogum. Definitivno te štiri stvari iščem. Se strinjam in to ti bom malo skopiral. Ne, se hecam. Zelo dober si povedal. Mark, lej, eno stvar sem se jaz naučil. Ko znanje delimo, se znanje povečuje. In če bi se v Sloveniji tega držali, da ne bi vrtičkali, ne, znotraj, pazi, znotraj podjetij včasih ne želijo deliti. A si predstavljaš en šef, pred mojim letom sem en ekipo, ne, online webinar, in se zdaj se pa predstavljate, ne, da en vodja, ki ima super urejene stvari na enem oddelku, da ga drugi vodja z drugega oddelka, ki nima stvari urejene, povabi na kavico, ali tista avtomat na kavo, na varnostni razdalji, maskami, če treba, ne, za upoštevanje ukrepov, pa reče, poslušaj, te lahko nekaj vprašam. Daj ti men povej, lej, kavico častim. Kako je tebi uspelo, da si zrihta stvari ekipe, lej, meni ne rata, pa sem probal že marsike, a mi poveš, prosim, lej, res ti bom hvaležen. To, prvo to, drugo pa, da on reče, glej, z veseljem, ko pa nisi že zdavne bi lahko vprašal, ampak ok, če si me zdaj, ti bom pa par stvari povedal, pa se malo pošali, reče, ja, ampak veš, kavica ne bo dovolj, boš mogel dati kar za eno kosilo, ne, ampak veš, in da se na tak način malo pošali, ampak potem pa en vodja drugemu naredil, drugi se od njega uči, postane boljši, ampak na koncu, Mark, se pa ima ta isti dres gor, če lahko reče, imaš športno, se ima ta isto majco, spredaj je isti logotip podjetja, ja pa, hudiča, če pomagam njemu, se pomagam tudi sebi. In če vem, da nimam vredo in prosim za pomoč, če bom jaz boljši, bo oba boljša. To je ena od tistih stvari, ki mislim, da nam v Sloveniji še predstavlja en velik izziv, je pa tudi velika priložnost. Res. Se mi pa zdi, da se je v zadnjih parih letih, da se čuti neka sprememba, da je več povezovanja, več neke odprtosti. Deva se še malo dotakniti ene zanimive teme. Ti si mednarodni poslovni trener in coach in to je tak nek hot topic, se mi zdi bil v letu 2020, pa verjetno bo še bolj v današnjem letu. Kako ti gledaš na to, ker se pravim, danes se mi zdi ogromno nekih coachov, od life coachov do business coachov, tudi jaz imam coacha in sem absolutni zagovornik, da coacha bi mogel imeti vsak. V tujini je to že kar nek standard, da ima vsak vodja ali pa upper ali pa C-level manager njega coacha. Kako te gledaš na to in če si opazil, da v tvoji bogati karjeri, ki je več kot 25 let trajala oziroma še traja, če si opazil porast povpraševanja, da je več povpraševanj za coachem oziroma za trenerjem? Ja, bom v dveh delih odgovoril. Prvi del je ta, definitivno se strinjam in verjamem in tudi sam. Prisegam na to, da ima vsak svojega coacha, predvsem, če živiš življenje nekaj doseči. Ja. Lej, kar najbolj vidno dejstvo je, če ti recimo na nekem področju
Če želiš doseči nekaj izjemnega, moraš dostkrat iti izven okviru tega, če mu rečemo znano ali pa standard. Ne? In ko stopiš v neznano, moraš imeti, kot sem že prejkal, veliko poguma in prepričanosti, da veš, kaj počneš, čeprav nišče ne ve, kaj se bo zgodilo. In seveda, da dobiš dodatni pogum, včasih ga ne možeš dobiti samo znotraj svoje ekipe, včasih ga rabiš tudi strani nekoga, ki je objektivni opazovalec, ampak strokovnjak, ne kot coach, da ti da tega dodatne spodbude, ali pa da te spomne določene stvari, ki si v življenju že počel na podoben način, da imaš več samozavesti, veš, da se lotiš tega res. A veš, ne tisto, da se lotiš, se sem vedel, da mi ne bo uspelo, ampak da, ej, lotil sem se z prepričanjem, da mi bo uspelo. Ne? Drugi del odgovora pa je tale, da definitivno ja, povečalo se je število povpraševanja po trenerjih, coachih. Bom rekel tako, moj posel je bolj trenerski kot coach. Čeprav zdaj v tem trenutku ravno delam coaching z enim direktorjem, ki se šele pazi, to me pa zelo všeč, ki se pripravlja. Evo, ravno včeraj je imel prvi dan, da je nastopil funkcijo kot direktor v enem podjetju in mislim, da se že decembra začela z pripravo na nastop funkcije direktorja in zdaj imamo še dve, tri coaching srečanje, da bi se zaključila zadevo. Ne? In ti povem, da se že veselim, čez par dni imava naslednje srečanje, da vidim, kako je šla ta prva predstavitev, kako se je spel. Tako, veš, da je postavil si pozicijo, da je prišel kot menedžer, ampak tudi kot lider, veš, oboje. Ne? Jaz zagovarjam in menedžer in lider, moraš biti oboje v enem, da si lahko učinkovit. In mislim, da dostkrat, veš, so pa take dileme, ki jih ima človek v sebi, pomisleki, dvomi, ki če bi začel to razpredati, sodelavci bi lahko li rekli, madonna, ne? Tale naš šef ali pa šefica pa ni več ravno prepričan v to, kar dela, veš, to ni fajn za počutje ljudi, ne. Se veš, to se pol hitro razširi po podjetju in kar hitro lahko imamo napetosti, ne, ki jih narabimo. Tako pa je fajn, da lahko včasih kakve pomisleke dvome razrešiš s kakim coachom, ne, ki zna postaviti prava vprašanja, ne, ki te zna peljati v eno način razmišljanja, ki ga običajno ne razmišljaš, ne, ali pa ne upoštevaš, ali pa nisi niti pomislil na to, ne, in si na koncu zelo zadovoljen. Tako da jaz rečem, vsak coach, ki zelo ciljno dela z klientom, je dober coach. Je dober coach, ki ciljno dela. Bom pa rekel takole, ne, če coach veliko več govori kot pa klient, kar zdaj mi dva počne v tem trenutku, zdaj jaz nisem coach, da si ti moj coach, ne, bi bil coach, potem, tako bom rekel, ne, za vse tiste, ki mogoče imajo coach ali pa niso pripričani pravi, če coach preveč svetuje, pa preveč ciljuje svoje mnenje, potem ni ravno pravi coach. Pravi coach je tisti, ki na koncu pripelje osebo tako daleč, da ta oseba vidi, lahko ponudiš kakve alternative, ampak oseba sama ve iz svojih razlogov, zakaj se odloča, da bo točno tako določene stvari izpeljala. Ne? Včasih rabiš le, včasih je dovolj že dve, tri srečanje, včasih nekdo rabi tudi pet, šest. Odvisno pač, kaj ga zanima, kje ga po domače čever žuli, ne? In ko globoko dansko želi v tej, iti v to svojo osebno, bom rekel, neko notranjo, pa ne bom rekel transformacijo, mogoče nadgradnjo razmišljanja in delovanja v vlogi vodje. Ne? Ampak definitivno ja, v prihodnje, tisti, ki bodo imeli coacha, ni treba vsak teden, mogoče enkrat na mesec, bodo definitivno lahko bolj prepričani v to, kar počnejo. Super. Se čisto strinjam, se pravim, jaz sem velik zagovornik, da tako, kot si že povedal, da rabiš neko objektivno mnenje, nek zunanji pogled in absolutno tega svojih izzivov ne možeš deliti doma, ker nočeš nositi dela domov z zaposlenimi, z nadrejenimi, absolutno ne, ker potem boš izgubil zaupanje. Tako da je to ena izmed odličnih rešitev. Zdaj se še malo dotakniti digitalizacije. Zdaj, pandemija je prišla, digitalizacija se je zelo pohitrila. V dveh mesecih smo videli za dve leti napredka oziroma v e-trgovini je šlo za v treh parih mesecih skoraj za 10 let napredka in tudi Slovenija se je temu prilagodila in šla zelo naprej. Tudi delo doma je zdaj postalo nek normativ, neka normalno stanje in me zanima, kako ti gledaš na to, ker danes vodje več nimajo tega osebnega kontakta, ampak je šlo vse v neke digitalne kanale, ni več tega nekega osebnega pristopa, da si lahko spil kavico, vsaj veliko podjetij, nekatere še. Kako ti gledaš na to in kako naj se vodje, kaj bi bil tvoj nek nasvet za vodje, kako se odzvati v takih situacijah in kako ravnati? Ja, to vprašanje, Mark, kar se mi postavil, je bila rdeča nit kar nekaj webinarjev, ki sem jih imel v zadnjih nekaj mesecih. Skratka, kako zdaj voditi ljudi, ki delajo doma ali delajo doma in v pisarni, ne? Skratka, a veš, dokaj bom rekel, izziv, za katerega tudi ni nekega priročnika. Jaz sem recimo tudi malo po internetu poiskal, ne, te prispevke ali pa avtore, ki so se podpisali pod različne vsebine, ne, ta remote work, ne, ali pa kako zdaj delati doma.
Rekel, največji izkušnja na tem področju, kar sem videl, ima dejansko Google, ne, ki je imel že pred začetkom pandemije, ne, torej pred pandemijo, že nekaj let to prakso, da je, mislim, da je ena petina, mislim, 20% njihovih delavcev delal doma in nekateri sploh nimajo stikov razen, ne vem, na mesečni ravni enkrat, da pride v eno teh Googlovih postojank, ne, in so pač tam v stiku z ljudmi, drugač pa delajo čisto super in učinkovito od doma, ne, oziroma pač, kjer imajo svojo pisarno, ne, ni treba, da so direktno v pisarni, ne. Zdaj, to je postala nova realnost in mislim, da so številna podjetja zdaj ugotovila eno stvar, ne, da delo od doma sploh ni tako slaba stvar, da v bistvu lahko nekateri ljudje celo z delom od doma imajo več motivacije, naredijo več, manj je moten, manj je tisti vdorov v pisarno, veš, ki so običajno prisotni, imaš minutko, ej, sem nekaj te rabim, ej, lahko skočeš, ej, lahko nekaj, ne, in te stvari je kar nekaj, tako da teh je zdaj manj. In mislim, da bodo kar nekaj podjetij, tako moja ocena, da bo 20 do 25% ljudi tudi po konec pandemije še naprej opravljajo delo od doma, mogoče ne na stalni bazi, ampak definitivno en do dva dni na teden. Ker definitivno pa tam, kjer sem videl, da so, da so začeli delati to od doma in tudi v pisarni, en dan ali pa dva pa moraš biti v pisarni, zdaj seveda, če lahko, ne, kjer je to možno, ne, ker takrat, veš, ko si ti v pisarni, se je veliko teh drobnih informacij, ravno tega, ne, imaš minutko, ne, pa tega nisi dobil, ne, si pa recimo ostal brez določenih informacij, ali pa nisi ravno na tekočem z tem, kaj se dogaja, ali pa nimaš celega pogleda recimo v stranke, v dogajanje strankami, dogajanje sodelavci na nekem projektu in tako naprej, ne glede to, da imamo ogromno Apple, ne, ki nam pri tem pomaga, torej aplikacij. Jaz bom rekel takole, glej, jaz rečem, za sodelavce, ki delajo doma, imam tri pravila, nekako tri vodila, ki je dobro, da jih vodijo, dogovorijo sodelavci, ko se dejansko delo doma začne. Zdaj, če tega še nimajo, lahko tudi naknadno, ni problem, ne. Prvi, tri postulate, prvič, zrihtajte se. Glej, jaz sem tudi zdaj, recimo, ok, zdaj, kaj snemava pa, imava podcast normalno, ne, ampak jaz sem vedno doma. Jaz recimo ne bom delal v trenerki in tak naprej, ok, v redu, nekateri se počutijo, ampak zrihte se, kot da bi šel dejansko na šiht, na delo, ne, v pisarno, s tem, da pač ne obuješ se, ne, pa jak ne daš gor, ne. Yeah. Ampak zrihte se, drugič, organiziraj se. Imamo zelo različne pogoje. Jaz imam, recimo, imam dovolj veliko hišo, da imam tudi svojo pisarno, ne, pa si lahko tudi zaklenem, da otroci ne preletijo, pa me zmotijo, čeprav se mi je zgodilo, da sem pozabil zaklenet in sem imel na sredi webinarja tudi mojo najmlajšo, ne, dve pa pol leti staro hčerko Sofijo, ne, je pomahala in je potem šla nazaj, ne, ker me že mama prišla intervencija, ne, in jo je prevzela, ne, kot se ne. Ampak glej, nič ne, to je nova normalnost, ne, in tudi noben, vsi so pomahali z veseljem in sem rekel, evo, draga moja punčka, zdaj pa jaz grem naprej, veš, gremo se učiti, ti pa pet z mami, ne, tako da smo zelo elegantno rešili. Ampak glej, če ti nimaš doma določenih prostorov, jaz vem, da eni imajo otroke, eni imajo partnera, eni imajo prostor, eni imajo stanovanje, imajo sosede, skratka, glej, tudi če ne moreš 8 ur normalno delati, si zorganizira, da boš imel mogoče 4-krat na dan, pa po pol ure, ali pa 45 minut, ali pa uro, a veš, ali pa pol ure, pa 45, pa uro, ne, ko pa lahko imaš mir, ne, če imaš malega otroka, ko gre otrok spat, ali pa moče partner prevzame, ali pa on dela dopoldne več, ti delaš popoldne več, ne, da si razdelite otroke, kdo je z njimi v šoli in tako naprej, a veš, pač glede na to, kar imaš, vsak rabi kak teden, dva, da ujame tisti pravi ritem, ampak če vodja, sodelavcem dogovori, da imata dva tedna, da ujameta pravi ritem čim boljše organizacije, potem po dveh tednih pride ta model učinkovitega dela od doma nekako na površje. A veš, ker modela ni, enotnega modela, ki bi za vse ni. Treba je izhajati iz prakse in prilagoditi maksimalno, kar lahko. Ne? Kakršnokoli posiljevanje sodelavcev, ne, da on mora, zdaj ne vem kaj, ne bo šlo, ker bo vneslo nemir, tako da izhajaš iz tega, kar imaš, torej zrihtaš se, organiziraš se in predvsem je povedal, da si čim bolj koristen. Tu je pa zdaj prišla do ena taka novost. Ko ti prideš podjetje, če sem jaz marketing, sem marketing, če sem razvoj, sem razvoj. Zdaj pa ni nujno, da bom delal samo razvoj v tem, kar sem prej delal, lahko da se delo razporedi, da bom še kakšno nalogo pa še ne bom počel, ker je ne morem, ker delam od doma, bom pa zaradi kako drugo nalogo vzel, ki jo lahko počnem, ker imam dovolj znanja oziroma dovolj izkušenj v podjetju. Ko tu pride pa zdaj do ene nove, zdaj tu še ne bom povedal preveč, ampak mislim, da bo ta delo od doma in delo v pisarni, ta kombinacija prinesla tudi bistvene spremembe v opisu delovnih mest in delovnih nalog in tudi način tehnega in drugega organiziranja. Jaz mislim, da bo to, da bo tukaj velik premik, da bomo v naslednjem letu, ter v tem letu in naslednjem letu prišli do novih načinov organiziranja dela, prav na račun tega, da kar se dela od doma, kar se lahko dela od doma učinkovito in glede na možnosti, ki ljudje imajo in seveda, kar se lahko na del pisarni učinkovito. Ne, da se bo naredil en tak hibrid tega, veš, tak hibrid tega dela od doma v pisarni.
Lej, ne na zadnje, vse si videl, ne vem, če poznaš, ampak Hrvaška celo spodbuja ljudi, ki niso iz Hrvaške, da pridejo na Hrvaško, da delajo na Hrvaškem ta remote work in jih celo s temo, k temu spodbuja, ne, imajo ugodnejše najemnine oziroma niže stroške, ni davka na dobiče in tako naprej. Tako da vidiš, se dogajajo premiki in mogoče to celo, kako rekel, poslovni turizem je priložnost, lahko mogoče tudi za Slovenijo. Smo lepa država, lahko povabimo ljudi, ki so uspešni, ki tudi dobro zaslužijo, so dobro situirani. Ne, da bodo prinesli tudi tej naši kvaliteti življenja ali pa jo obdržali ne, in bodo lahko normalno delali iz Slovenije za kako podjetje, ne vem, na Švedskem, v Avstriji, Avstraliji, v Islandiji ali kjerkoli. Ne. Tako da, po drugi strani pa, če lahko dodam, ključna pa je predvsem ta pretočnost informacij. Jaz sem celo povedal, idealen model bi bil 3x10. 3x10 minut pomeni 10 minut zjutraj, 10 minut ob 12, pa 10 minut pred koncem šihta. To bi bilo pazi idealno. Ne, sej, redko kateri vodja to zmore. Ampak jaz rečem, če se že približate temu, da enkrat na dan skupaj spijete, pa če tudi virtualno kavico, čaj, smuti, karkoli pa če le pijejo, ne? In da ste na voljo, da dogovorite protokol, če me rabiš, kako prideš do mene in informacij. To je pa ključno. Ker ravno to se je zdaj zgodilo, da so ljudje ostali brez informacij, pa so projekti čakali, pa so stranke čakali, pa so sodelci čakali, pa je vodja čakal, ne, in to je povzročalo nezadovoljstvo in tudi vplivalo na rezultat. Da sem potem enostavno jim tudi rekel, gledajte, dogovorite se protokol, da če me ne rabiš, je zjutraj dovolj, da se vidimo, če pa me rabiš, je pa protokol jasen, če me ne rabiš nujno, 24 ur odzivnost je mail, če me rabiš nujno, pa pošli mi SMS, pa mi napiši, rabim te pokliči. A veš, vse je samo stvar dogovora. Zopet eno, ti si stvari, ko sem prej govorila, ta navada odlični vodi, ne? Komunikacija, koliko si sledilcem blizu in to se je recimo zelo dobro izkazalo tudi zdaj v času dela v doma, ne, oziroma tisti, ki zdaj to seveda še počne in bo za njih nova normalnost še naslednjih nekaj mesecev. Ne. Deva se še malo dotaknete ene zelo zanimive teme in sicer ti si delal, kot ste že prej izpostavili, res z izjemnimi giganti iz različnih industrij in me zanima, ko prideš v podjetje in začneš spreminjati mindset in verjetno želiš spremeniti tudi do neke mere kulturo, da postane podjetje bolj inovativno in s tem dejansko pride tudi do napak. Zdaj, jaz sem velik zagovornik, da napake treba delati, ampak ne iste, da se ne ponavlja. Tako da me zanima, kako ti gledaš na to. Dejansko, ker si, če si inovativen, bo prišlo sleko prej do nekih napak oziroma izzivov tekom karijere, kar je potrebno, da ostaneš trendi oziroma da ostaneš nek inovator. Kako gledaš na to? Ja, Mark, tako bom rekel, ne, temu področju sem jaz v knjigi namenil eno podpoglavje in ne bom razkril, drugače ne bo nišče kupil moje knjige. šalim se, bom, veš, da nekaj bom povedal, ne, vse. Tako bom rekel, glej, odnos do napak v poslu enačim z odnosom do napak v recimo kolektivnem športu. Ne moramo vedno primerjati ali pa kopirati, ne, športni biznis. Ampak recimo primer košarka. V košarki, če se zgodi napaka, kaj se zgodi? Sodnik zapiska, igralec dvigne roko in ali je žoga strani, ali pa prosti meti za nasprotno moštvo. Zdaj pa poglejva recimo, ne, ker se je zgodila napaka, se igra ne ustavi, oziroma igra je, ampak tekma ne. Tekma gre naprej, kaj ne da. Ja. Potem druga stvar. Lahko da je celo napaka, recimo, da sem jaz kot košarkar ekipe, ne, naredil napako po domače, ne, da sem fauliral igralca, ki je imel ziher dve pike. Pa je potem metal dva prosta meta, pa celo enega zgrešil, pa oba. In smo na koncu za en koš zmagali. Recimo, lahko da je bila ta napaka usodna, da smo celo zmagali. Rekel bom takole, ne, in v knjigi lepo pišem, všeč me en predsednik uprave, ki je bil zagrizen košarkar in je koncept petih osebnih napak unesel v svojo vodstveno ekipo. Zakaj? Ker je ugotovil to, kar številni vodje še vedno danes, kljub temu, da to o tem govorimo. Pa Mark, ti dobro veš, pa si že veliko krat to povedal, pa tudi jaz, pa številni drugi, ne. Napake so sestavni del posla, napake naj bodo lekcije, naj se zgodijo, ne dogajajo, sprejmite jih, pa še vedno je napaka stigma. Ljudje se bojijo priznati napako, ne, in seveda, ker tega ne priznajo pravočasno, pride potem do česa. Da se veliko več časa in živcev in nara porabi za odpravljene napake, ki bi lahko rešili, bom rekel tako, v pol ure, ne, pa se pa tri ljudi ukvarja s tem tri dni. Zdaj, kako to spremeniti? Zelo pomembno je, da v protokol ali pa rekel neka pravila, vodila, vrednote, odnos do napak postane način razmišljanja. Ne samo lepo napisan vodilo ali pa modrost na neki steni, ne? Ampak dejansko to postane del življenja. In mislim, da je ključno, da damo ljudem, recimo kot je dal ta predsednik uprave, en bonus napak
ki jih ljudje lahko naredijo, nič se ne zgodi, lej, napaka se je zgodila, ključno je samo, da jo priznaš, ne? To je ključno in nepriznavanje napak, pazi, nepriznavanje napake se šteje kot napaka. To je pa malo drugačna misla. Napaka zgodi je prava napaka to, da o napaki nisi nikogar obvestil. Ok, če si jo rešil, tudi prav, ne še toliko boljše, ampak če bi se lahko napaka zgodila še nekomu drugemu, pa tega nisi delil, pa se potem nekomu kasneje zgodi zadeva, ki se ne bi rabila, če bi ti lekcijo iz napake, ki si jo delil za njim, ali pa z njo, to pa je prav napaka. In taka kultura, tudi to je priložnost za prihodnost, ne? Ker ja, napake so, napake bojo, sprejmemo jih kot nekaj, kar je lahko dobra lekcija, ampak ne za figo v žepo. Ne za figo v žepo. Dostkrat so ravno to, ne? Najbolj glasni direktori, pri nas so napake za življenje, pri nas so napake dobrodošli in tak naprej. Kaj pa vem, mene to dostkrat spodvig temu, da malo podvomim, ker tisti, ki resna napaka uspevamo, tega ne opevamo preveč. Veš, rečemo, smo naredili napak, smo se jih naučili, ampak temu ne bi pozornost posvečal. Veš, zakaj? Ker če se ljudje preveč obremenjujejo z napako, potem jo tudi več naredijo. In če so napake res sestavljene, potem je to nekaj normalnega, ne? Potem tega ne izpostavljaš, kaj ne da, če je nekaj normalnega. In če pa nekdo preveč to izpostavlja, pa, a veš, da meni to daje pač po izkušnjem občutek, da mogoče pa je to bolj verbalno, ne, kot pa dejansko v življenju. Ampak želim pa si, da vsi dejansko napake sprejmemo kot del posla in da se z njimi ne ukvarjamo preveč, oziroma ne obremenjujemo, ker vem, da če se to tako dogaja v podjetju, potem je napak tudi bistveno manj, kot bi bilo potrebno. To je pa res. Dela se malo še dotakniti ene pomembne stvari, ki se mi zdi izjemnega pomena, je tudi, ti si mentor večjim osebam. In me zanima, a si imel tudi ti v življenju kakšnega mentorja ali pa mentorje, ki so te zaznamovali, pa ki so ti pomagali, ker jaz absolutno jih imam še danes in sem jih imel in sem jih zelo hvaležen in se mi zdi to zelo pomembno, da si najdemo neko osebo, nekega mentorja, ki nam potem lahko pomaga, ki ima več izkušenj, ki ima več znanja. Biti mentor je zelo velika čast in eno priznanje vrednosti v vsakem primeru, ne. Po drugi strani pa biti mentor, avtomatsko, ko si mentor nekomu, je tudi ta, bom rekel, neposredno tudi mentor tebi. Ker gledaj, če je recimo, tudi zdaj recimo, rečem, zdaj, kdo je komu v najnem primeru mentor, Mark? Jaz lahko rečem, če sem jaz tebi z stvari, ki jih delim, lahko se pa ti meni, ker me recimo pripraviš tega, da si zamisli neke stvari, pa razmišljam, ko recimo ne bi. Tako da, ali še gre za mentor, se vedno bo proces. In jaz sem vedno hvaležen vsem mojim mentorjem, ki sem me zaznamovali, moj največji mentor, seveda, pri katerem sem imel tudi čast in tudi dva certifikata, ki jih imam tukaj, ne, na temo, lahko to pokažem, evo, recimo, ne, tale je iz leta 2005, ne, ko sem že, si prej omenil 2-3-2-5, ne, tale je, evo, ne, od Krisa Kennedyja, ne, v bistvu, izredno sem ponosen, ne, da sem pač s tem certifikatom tudi potrdil standarde vličnosti pri izvanju treningov za področje leadershipa in pa tudi prodajnih veščin. No, ampak Chris Kennedy je bil moj res izjemen mentor, ki me je zaznamoval. Lahko rečem, da se je začelo že, mogoče v otroštvu, moja mama je bila mentor za pogum, za radovednost, ne, da sem nekako potem v življenju se našel, pa se več upal. Pa potem tudi učitelji v srednji šoli, če lahko rečem, tudi tale gospod Max Agaj, ne, ki me je navdušil za politično ekonomijo. Pa če potem gledam določeni mentori tudi kot profesori na fakulteti, ko sem končal, res izjemno, dr. Uršič, pri katerem sva tudi skupaj, ker sem bil asistent, naredila smer za management na fakulteti v Mariboru, na ekonomski poslovni fakulteti, sem zelo ponosen, da sva skupaj skreirala, ne. Pazim, prvo leto, ko smo pridobivali študente, ne. Vse veš, ko ti novo smer, vse ne veš, koliko študentov bo, ne, pa sva se nekako pripravila na scenarij kabinetnega študija, veš, če se jih samo 10 prijavi. Pazi, prvo leto je bilo 35 prijav za študij in smer je zaživela in še danes uspešno deluje, na kar sem izjemno ponosen. Potem seveda kasneje v poslu je bilo kar nekaj mojih mentorjev, no, tisti, ki so mi dali priložnost. Jaz bom rekel, vsak mi je dal priložnost, da sem rastel, se razvijal, povečal svoje vrednosti, bil mentor. In jaz upam, da tako, kot so oni zaznovali mene, da sem tudi jaz njim prinesel določene koristi ali pa neko dodano vrednost. Chris, definitivno, ker sem dejansko šel k njemu v New Jersey, on je bil tudi del Johnson & Johnson, ki je seveda eno od 10 največjih na svetu, ne. Tako da sem se imel res priložnost učiti, pazi, ena na ena sem imel priložnost delati s človekom, ki je treniral preko 50 tisoč ljudi z področja vodenja in pa prodaje v sistemu Johnson & Johnson Worldwide.
Tako da definitivno ta njegov certifikat, iskreno povem, Mark, lej, če se naveličam vsega skrpa, grem v tujino, le, obesim to v pisarno na steno, ne, in vem, da bom imel v leto ni dovolj klientov, da bom lepo živel. Tako da, evo, to mi je moj, a veš, to je safety, ne, če lahko rečem net. Ne. Ampak ne, bom rekel, veliko je bilo teh mentorjev in le, jaz pa seveda to vračam tako, da tudi športniki delam, kot si že omenil, delam z mlado športnico Petjo Drame, ki je, evo, zdaj, glede na to, da je 16 let ravno dopolnila, je bila v finalu članskega prvenstva do 18 let, to pomeni tudi več, ne, torej, dosti starejše in močnejše tekmice premagala, v finalu je klonila proti 4 leta starejši in bolj izkušeni igralki, ampak lej, finalistka, ne, bom rekel, lepo je kronala sezono 2020, ki tudi za športnike ni bila fajn, ne, ker niso mogli toliko igrati, kot bi lahko. Drugač pa ja, vedno znova sem mentor in ja, kar nekaj ljudi me v zadnjem letu ni povabilo k temu, da bi bil mentor, ti iskreno povem, da nisem mogel vsem reči da, zato ker enostavno ne zmorem, ne bi prav nekaj delal na pol, ker potem pa se veš, daš, ustvariš neka pričakovanja, potem pa je na koncu ne moš izpolniti in je lahko ravno nasprotni učinek. Ampak ja, z dvema, tremi osebami, ko delam, je super in lej, v 22 celo računam, da bom imel mogoče malo več časa, pa še bom rekel, udarim ali pa ponudim kakšno mentorstvo, pa tudi sam ti iskreno povem, da ja, mislim, da se bom tudi letos jaz malo še s kakim mentorjem pogovoril, pa mogoče še koga povabil tudi, da mene malo usmeri, ker se lotevam nekaj novih podvigov, pa mislim, da mi tam manjka kar nekaj izkušenj, ko mi trije ne rabim kakega mentorja, da mi malo pomaga pa me usmeri. Top, odlično. Deva se malo še dotakniti tvojega osebnega življenja, da počas najem pogovor popeljava do konca. Dej malo povej, kaj pa Branko rad počne v prostem času? Kaj so tvoji hobi oziroma stres, release, s čim se sproščaš, kaj rad bereš, kaj rad poslušaš? Ok, Mark, še enkrat bom te vrnil na začetek najnega, oziroma prejšnjega. Mark, 5 otrok imam, kaj misliš, koliko mi časa ostane za hobije? Dejva tako, zdaj bom pa jaz vrnil, dejva se malo dotakniti enega vprašanja, Mark. Kaj misliš, koliko časa mi ostane za hobije v 5 otroki? Kaj misliš, koliko? Dokaj malo. Ampak, ker sem učinkovit, kot sem rekel, ne, seveda izkoristim. Zdaj, seveda, fizična kondicija je zelo pomembna, torej, absolutni, kot pravimo Nemci, ne, ker tudi nemško govorim, je mus sein je 20 minut aktivne skrbi za telo je skoraj obvezno, čeprav 20 je skoraj premalo, ne, že če gledam, da zdaj, ker ne morem kolesariti zunaj, imam sobno kolo, ej, to je super, evo, če že pogledam, kako dajo, ne, lepo na sobnem kolesu, krasno ti povem, pol ure se res fajn prešvicaš, tako pa res gledaš televizijo, pa še nekaj koristne jadiš, ne, tako, ker tist couch potato, ne, varianta odpravljena, yeah. Drugač pa tek recimo, ne, ker tako jaz sem si pač doma malo uredil, tudi imam en tak mini fitness, če lahko rečem, pa potem, da zaradi časa doskrat, da prišparam, ne, zaradi transporta, mi je malo lažje pa hitreje, da imam tudi doma, ne, sej, da ti ne povem, da sem verjetno jaz manj na teh naprav, kot moji otroci, ne, in zdaj sve, ko so večji, jih veliko bolj izkoristim, tako da mislim, da čez čas, ko se bom učil, daj, čez kako leto, dej pogovarjam, me boš prašal, a še sploh prideš kaj zrave, ne, in ti bom rekel, drugač pa ja, lej, dosti rad sem v preteklosti igral strateške igrice na računalnik, recimo, ko gledaš kako mesto, ali pa ustvarjaš specijalno z področja vodenja, ne, tako malo, ampak nekaj ustvarjaš, zdaj v tem času pa mogoče tele igrice, ko nekaj ali zlagaš tri vrste in tako naprej, tako malo za miselni odklop. Koliko imam časa, seveda, sauna je tudi sestavni del mojega življenja, tako vsaj 3 krat na teden, definitivno. To sem pred leti, pred 15 leti spoznal in res zadnji 10 let prisegam na to, res se človek dobro počuti, tako da nekaj nadi zase. Pač pa z mojo ženo, ki se vidiš 5 otrok, pa še ženo imam, ne, tako da je res vesela, da tudi nosim tam čas, ali pa bom rekel tako, sem zelo vesel, da ima potrpljenje, razumevanje in da me podpira pri tem, da vse to, kar počnem, počnem, bom rekel, z veliko energije, ampak še vedno mi ostane malo tiste strasti tudi za mojo ženo. To pa, ne, to pa definitivno ne odstopam, to ne manjka, ne, to je prisotno v življenju, ne. Je pa res včasih tako iskreno, da povem, ja bi se že, da bi imel daj malo več časa, tako, ampak evo, čez praznike zdaj ti povem, da sem si pa tudi zel kak dan, dva, pa nisem čisto nič počel, ampak sem jaz bil samo z družino, off, ne povem, tako smo se res fajn imeli, ajš, uživali smo samo v družbi eden drugega, ne, čeprav smo bili v enem trenutku tudi vsi na telefonu, vsak v svoji igrici malo, ne, ampak to je bilo tist, ne, a veš, malo premora, večino časa pa seveda ta osebni stik pa pogovor, zdaj, ko so otroci večji, ti povem, je zelo fajn, ko spoznaš res otroke, da imaš ta stik, ne, ta connection,
da veš, kako diha, razmišlja in zelo sem vesel, da predvsem moja dva večja otroka, ki sta že 14 in 16, ne, letos bo ta 15 in 17, da ste se razvila v dve, čeprav še najstnika, ne, ampak ste se razvila v dve zelo, zelo taki samozavestni, preudarni osebi, ki znate tudi ločiti, kaj je prav in kaj ne. In jaz sem vedno pač otroke zgajal v tem ne duhu, da jih moram naučiti, da ko bodo enkrat sami brez mene in mame poleg, ne, da se bodo znali odločiti, kaj je prav. Super. Deva se še malo dotakniti, izpostavil si Chrisa Kennedyja, Richarda Bransona. Kjer je še kakšen tak podjetnik, ki ga spremljaš ali pa te navdihuje? Zelo dober je tudi Kern Ray iz Avstralije. Z njim sem preživel 5 dni na enem treningu v Londonu pred 8 leti. 8, ja, zdaj že 9, 2012. Izjemna zgodba, res 5 dni, se en človek, veš, po 8 do 10 ur na dan, res začutiš človeka, ne, in tam nas je bilo 50, ampak kljub temu, da nas je bilo 50, je vsak imel občutek, da je takrat tale Kirvin, ne, dal res 120% sebe, ne, da se nas ni dotaknil samo poslovno, ampak dejansko tudi osebno, kot človek, z vrednotami, izkušnjami, zgodbami, se veš, vsak človek ima različne zgodbe, ne, in ko deli tiste najbolj intimne zgodbe s tabo, ne, ko je doživel v življenju tudi to, da so ga ustrelili, pa zabodli, pa je šel skozi ono, pa družino zgubil in tako naprej. To so take zgodbe, ki... Yeah. A veš, kaj da človek jamra, ampak dejansko pove, ej, dal sem marsikaj skozi, včasih se nam neke stvari, ko sem v življenju zgodil, da so težke, sploh niso tako težke, ravno to so te zgodbe, ne? Da so še hujše ljudi, ki so ljudi dal skozi, tako da tudi ti boš. Ne? Sem je, da to je ena taka močno sporočilo mentora, ne? Ne gledam, kako veliki so izzivi, verjemi, drugi so imeli še večje in so jih zmogli, tudi ti boš zmogel, ne, tako yeah. Ena dobra spodba, ne. Tako, ja, Richard Branson definitivno spremljam, potem meni je zelo ljuba in pri srcu Bridget Hyacinth, ki je bila tudi direktorica Caribbean MBA, tako te privat fakultete, ne, zdaj hodi okoli po svetu, ne, in jo tudi sledim in pazi, ko sem videl pred dvema letoma, tudi ona mene sledi, ne, na LinkedInu, kjer sem tudi prisoten, sem bil dejansko navdušen, ne, da te nekdo tak tudi sledi. Drugače pa mentori, ki so bili tudi v Sloveniji, ki so name dosti vplivali, so bili na začetku moje kariere, je bilo zelo, zelo močen klient moj je bil Roto, ki je zdaj že Roto Group postavne z Štefanom Pavlinjekom, pa seveda tudi Plastika Skaza, Stanja so še vedno dobri odnose in sem vesel, ko vidim, kako je tudi ona našla nove načine, nove poti, da deli in pomaga in podpira druge, da so na svoje poti bolj samozavestni. Zdaj v tem trenutku lahko rečem tudi en mojih mentorjev in partnerjev je Siniša Dagar, je tudi lastnik platforme Sacred Life. Tudi on mi je veliko, tak bom rekel, pokazal mi je veliko stvari, da sem se naučil o sebi, kaj še lahko dam. Potem, kaj bom rekel, veš, zdaj, tak na prvo žogo bi težko zdaj vse naštel, ne bi pa rad komu delo krivica, veš, da ga izpustim. Yeah. Ampak v teh 20 in nekoliko letih se je nabralo veliko mentorjev, veliko ljudi, ki so tako globalno kot lokalno vplivali name in vsakem od njih sem hvaležen, da so včasih zelo nesebično delili košček sebe z menoj in na ta način bi se obogatili tudi mene, da sem lahko danes v stanju, da to nesem naprej ali pa delim še z drugimi, ki vem, da jim pride prav. Ful dobro. Deva se še dotakniti vprašanje tvoje najljubše aplikacije. Kaj je to porabljaš? Zdaj, moja najljubša aplikacija. Mogoče bo zvenelo tako malo dolgočasno, ampak moje aplikacije so Ilka, potem Reminder, oziroma opomnika, veš, kaj si delam tiste opomnike, ne, kljub temu, da si pišem, ali vse se veliko stvari napišem, ampak potem se sproti zgodi in včasih, ko se s kom pogovarjam, rečem, lej, pošli mi mail, ne, če sem ravno telefonu, ali pa potem hitro vtikam Reminder, ne, pozami, ker je veliko stvari, ne. Potem aplikacija tudi snemalnik zvoka, to res veliko delam teh audio posnetkov, ko se vozim v avto, recimo, dostkrat, kaj razmišljam, pa posnamem, potem pošljem sodelavcem, torej sodelavkam v ekipe, da tudi pretipkajo, tudi kak na svet tedna, recimo, ki že več kot 8 let objavljam in v slovenskem biznisu. In tako, veš, da sem čim bolj učinkovit, bom rekel, ja, dobra aplikacija zdaj mi je tudi za spremljanje porabe in ustvarjanje električne energije doma, ker imam na strehi, imam tudi te sončne, solarne celice, ne, in me, veš, me zanima, koliko smo porabili, zdaj sem se v tem letu naučil, neverjetno vem, koliko porabi pečica, mikrovalovna, če imam požgane luči, ali nimam požgane luči, če dela toplotna, če dela, a veš, tako, malo sem se naučil tudi o teh, bom rekel, take uporabne stvari, ne, da vem, kje porabimo preveč elektrike, oziroma koliko smo jo ustvarili, koliko smo racionalni v porabi elektrike in tako naprej, dobra izkušnja. Čakaj, če še malo pogledam, se imam telefon pri sebi, kaj nekako najbolj uporabljam.
Ja, LinkedIn definitivno zelo uporabna aplikacija, to sem dnevno, ker sem tudi povezan. LinkedIn imam kar nekaj sledilcev, pa potem objavljam. Evo, ravno jutri začnem spet z novim objavom v letošnjem letu, zdaj še nisem. To je nekako, bom rekel, to. Potem imam tudi eno aplikacijo, malo ti spremlja te home workout, no, da malo skrbiš za telo, da se lahko tudi spremljaš, koliko si bil priden. Evo, pa tu pa tam kaka igrca, bom rekel, ne, taka miselna, ki pa, bom rekel, so bolj tak prehodne narave, ne, ker to se naveličeš, pa ali pa tu časa nimaš, potem pa spet kaj novega najdeš in tako naprej. Ne. Teda, v tujini pa dosti tudi, če rabim transport Uber, to vam še vedno gor, čeprav zdaj v Sloveniji tega ne uporabljam. Ne. Pa eno od aplikacij seveda tudi, ker sem se moderniziral, to se pač močne plačevanje preko interneta, tako da imam tudi to aplikacijo za mobilno plačevanje. Tako da, evo, to je. Ni nekih takih, a veš, od Snapchatov, pa ne vem, kaj se je zraven. TikTokov, ne? Ja, TikTok, to imajo otroci, ja, to imajo. TikTok sem si dal gor zaradi otrok, ampak iskreno povedano. Sem enkrat naredil en test, veš, sem rekel, pa da gremo pogledati, koliko je to razumel. Ti povem, gledaš in mine, lej, ti povem, pol ure mine, res tako. Tako da, ne. Ja, verjamem, da je toliko in otroka res potegne, tako da je treba imeti do tega zdrav odnos in tudi z otroci je treba na tem delati, no. Super. Deva se zaključiti na en pogovor s tem vsakega našega izjemnega gosta. Radi prašamo, zdaj imamo ogromno poslušalcev, od mladih študentov, do predsednikov uprav, do direktorjev, do neizkušenih vodij, do zelo izkušenih vodij, tako da no pressure, ampak kaj bi bili tvoje recimo trije nauke, ki bi jih rad delil z našimi poslušalci? Trije nauke. Dobro, če bom rekel tako, prvi nauk bi bil, da vedno pri poslu, pri čemkoli, karkoli boste v življenju delali, ne, uporabljate vse tri inteligence, torej miselno, čustveno in pa logično inteligenco. Jaz tem rečem v formule, ne, IQ plus EQ plus ZKP. Ker IQ izobrazba je res pomembna in tudi poznavanje stvari je pomembno, vendar pa vemo, da nikoli v poslu in v življenju ne uspeš sam, zato je pomembno, kako ravnaš z drugimi okoli sebe. Bi pa rekel, uporabljamo pa tudi to, česar nobena izobrazba ne more nadomestiti, to pa je zdrava kmečka pamet, ne, ki včasih jo zelo potrebujemo in pride tudi seveda s kilometrino oziroma z izkušnjami. Ne. Tako da te tri inteligence bi jaz vedno kombiniral kot mogoče nauk številka ena. Zdaj, drugi nauk bi bil, ne moreš spremeniti preteklosti. Vse, kar počneš, počni z fokusom na prihodnost. Tudi pri otrocih, recimo, to pride prav, ne. Če otroci ga po domače kaj polomijo, ne, ne moreš tega več odnarediti. Ne. In tudi v poslu, če se kaj zgodi, ne moreš tega odpovzročiti po domače, da povem. Ne. Ampak danes lahko samo zdaj narediš nekaj, da bo prihodnost boljša. Tako da karkoli danes počnite, ne, počneš, počni z enim namenom, da bo prihodnost boljša. Ne. Predvsem tvoja in tisti, ki so v življenju pomembni. Pa mogoče tretje, ker sem zagovornik zmagovalne miselnosti, sam si lepo rekel, ne, zmage je treba proslaviti, res je. Še posebej tiste, ko veš, da si mogoče celo šel, kot je ta tvoja oddaja, ne, beyond, ne, torej više in dlje od tistega, kar nekako bi v normalnih okoliščinah dal, te zmage štejejo. In tako, če se navežem na tisto kulturo napak, bi rekel, v bistvu v poslu nikoli dejansko ne izgubiš. Ali zmagaš, ali se pa kaj novega naučiš. In tisti, ki se skozi posel tudi učimo, mislim, da nas nič ne more spraviti na kolena. Niti pandemija, niti karkoli se zgodi. Vedno enostavno najdeš način, da greš naprej. Ne? In samo, če se res učiš. In dejansko res je, včasih te napake ali pa spodrsljaji kiksi, ne, ki se zgodijo, naučijo celo več, kot pa samo zmage. Super, wow, res nori na sveti. Tako da, Branko, jaz bi si ti še enkrat zahvalil v imenu skupine Beyond Leadership za tvoje izjemne poglede, izkušnje, ker si z nami delil res toliko enih odličnih nasvetov. Tako da še enkrat, dragi poslušalci, z nami je bil Branko Žunec, podjetnik, predavatelj, mentor, avtor, inovator na področju vodenja in pa mednarodni trener in pa coach. Tako da, Branko, najlepša hvala. Mark, tudi tebi hvala lepa za povabilo, dajem tudi tebi čestitke za vse, kar počneš in res ponosen sem, da imamo eno takšno zadevo, kot je Beyond Leadership v Sloveniji in res se veselim vsega, kar bo še dosegel. Super, hvala.